Ja, hvala vam, no. Dobro, ja. Hvala za vabilo. Ja. Sem že večkrat, odkar me to področje zanima, prišel na vaše ime v tem prostoru slovenskem. Ja, tle sem od srednje šole naprej, sam to počnem. Ne? Tako da. A veste, kaj me je zanimalo? Glih zdaj zjutraj sem razmišljal, kakšen je občutek, ko večino svojega življenja se ukvarjate z nekim področjem, potem pa cel svet začne to področje zanimati. Kakšen je to občutek? Ja, to je tako, kot da bi en val od odzadaj prišel in pa kar surfaš na njemu. Ne? Tako da pravzaprav je, saj zame zadovoljstvo, vidim, da za nekatere morda ni, ker bi radi tako na tistem malem valu ali pa malih valovih funkcionirali še naprej. Zdaj ta val, ne, pa seveda zahteva aktivnost. Ne. Mislim, to je tako, kada surfal, pa pride ven val za tabo in seveda pa moraš biti zelo aktiven, pa da se obdržiš na valu, da tudi uživaš v tem valu. Ne. Je pa vsak dan. Ne. Pa večkrat na dan je treba preveriti, kaj se dogaja, sprobati in tako naprej. In to je nekaj, kar čist vsi ne zmorejo. Ne. Tudi moji kolegi, ki se z AI-jem ukvarjajo, ne. Enostavno preveč je. Ampak je neverjeten. Ja. Seveda, potem se pa začne tudi človek spraševati, zakaj vse to dela zdaj, ne? Pa zakaj je to pomembno. Ampak o tem verjetno bova še kakšno rekla. Ne? Ampak občutek je za mene fantastičen. Ja. Tudi moji kolegi, torej mi nismo verjeli, da se nam bo to zgodilo v času našega življenja, to, kar zdaj se dogaja. Ne? Se pravi, ta stopnja, na kateri je tehnologija trenutno, niste mislili, da bo prišla do te stopnje? Ne. Tudi kreatorji niso pričakovali. Ne? To je bil en tak korak, ki ni bil jasen. Ne? To je približno tako, ne? Uspeh te umetne inteligence zdaj je bil predvsem povzročen zaradi silne računske moči, ki jo danes lahko predvsem velika podjetja sprožijo v kratkem času, to pomeni v eni uri, takoj. Ne? No in vedeli smo, da nekje po poti verjetno je nek tak rezultat, nismo pa vedeli, ki je kritična masa te računske moči, ki bo omogočila to, kar zdaj imamo. Ne? In to se je zgodilo nekje tam leta 2022, recimo. Takrat je prišlo do tega preskoka in jaz te kreatorje poznam v Googlu, no, se je to sprva zgodilo. In ko sem te ljudi vprašal, sem rekel, kako zdaj vi to razumete? Ne? Zakaj zdaj je, pa zakaj to sploh dela? Se je rekel, ne vemo. Ne vemo, samo vemo, da če še bolj poganjamo, še več podatkov odstresemo v mašino, so še boljši rezultati. Zakaj tako dobro dela, pa ne vemo. Ne. Zdaj po 3 letih, 4 letih, tako rekoč, zdaj se majčkeno začnejo razkrivati podrobnosti, zakaj ta stvar v resnici dela, ne, kako razmišljajo te stroji zdaj. V zadju je zelo preprosto, to je ena srednješolska matematika, ne, zelo preprosto. Ne, to vsakmu dijaku, skoraj osnovnošolcu lahko razložim, kako to dela. To ni noben problem. Ne. Samo, ko pa to razmnožimo na stotine milijard teh enostavnih Lego kock, ne, no, takrat pa zadeva začne dobivati druge obrise, in to ni bilo jasno, kdaj bojo te obrisi prišli. To je tako, kot ena megla, ne? Nikoli ne veš, kdaj je lih tisti moment, ko se bo toliko razkadila, da boš videl obrise pol nekega recimo nekih gora ali pa neke pokrajine za tisto meglo. No, približno nekaj tasga. No, in to se je zgodilo tam nekje leta 2022. Ne? Ampak večina ljudi v vašem področju ni verjela v te zakone skalanja, ali kako po slovensko lahko rečemo? Ja, skalanje. Skalabilnost. Zelo malo ljudi je verjel v to smer, ne? In verjetno večina teh ljudi je bilo v OpenAI, takrat še neprofitni organizaciji.
da so šli sploh v to smer. Ne? Tako kot se je dogajalo, ne, če bi nekako sekvenco dogajanja probal rekonstruirati, te ideje so bile v zraku že dalj časa. Ne. Tam nekje lahko začnemo tam od 50 let naprej, ne, ko jih lahko sledimo. Ne. Pol tam po letu 2010-2012, tam je prišlo do tega preskoka, ko so te silno močni procesori prišli ven. In so kar naenkrat računalniki začeli videti, slišati, govoriti, in pol je ostala ena velika trdnjava, ki pa ni bilo čisto jasno, to je pa jezik. Ne. A jezik lahko obvladamo do te mere, da računalnik je vsaj približen sogovornik. Ne. To ni bilo jasno. No, no in ta stvar se je pol tam nekje prevesla, tam po letu 20, ne, so se začeli te obrisi kazati, da to pa pravzaprav zgleda, da bi lahko šlo. No in ko so še povečevali te računsko moč, ne, to je to skalanje, ne. No, potem je pa na neki točki so pa mašine začele nekako dajati od sebe odgovore, ki so nas presenečali. Morda se spomnite, takrat leta junija 2022, ko je bil en Google inženir tako iz sebe, ne, da je začutil, da je na drugi strani ena pametna zavest in je potem naredil nekaj intervjujev in cel halo naredil, no, v glavnem v Google so ga odpustili, ker je bil tako prestrašen, da je v bistvu negativno reklamo delal. Ne? Recimo, to je bil primer. To je nek jezikovni model bil v Googlu, s katerim je on imel interakcijo. To je še pred GPT 3.5. Tako, ja. To je bilo nekaj, kar se je imenovalo takrat Lambda. To je še zdaj, če pogledate Google Lambda, bi najdel, da nekaj to je, ampak tega brenda, tega imena niso nikoli oglaševali kot sistem, ne, to je potem nekako, pred Google so bili malo zmedeni nekaj časa, no zdaj pa to prišlo v ta Gemini, ista linija idej, isti ljudje še vedno to delajo, sem zdaj pač 3-4 leta kasneje. Ja, tako da je bilo recimo primer tega inženirja, ki je bil ves čas zraven, ne, in za njega je bilo recimo tako presenečenje, da je morda bil še malo psihično nestabilen, no, v glavnem, da je potem imel ta strah, da je pa zdaj tlele se zgodil nekaj, kar je pa treba malo drugače začeti gledati na vse skupaj. No, ampak ta njegova ekipa, ta šef in oziroma cela velika ekipa, no, te ljudi nekako poznam in so bili tudi čist tako pozitivno iz sebe, ne, da jim je to ratalo. Potem se je pa Google malo strašil, da pa to ne morejo kar dati zdaj ven vsem. Ne. Tam se je pol nekaj OpenAI v ozadju pojavil, ki so rekli, mi pa bomo to dali ven. Ne. Google je potem še leto, 2 praktično imel interne probleme, kako dati od sebe produkte, ki bojo hkrati varni, ki bojo hkrati v filozofiji Google. Ne. No, in na neki točki imeli so množico produktov, ne, sem predvsej njimi govoril, ne, ki so se jih pa nekako, njihova interna kontrola jih ni spustila, ne, skozi. Ne. No, in potem je na neki točki so rekli, zdaj pa konc, zdaj pa treba venjati, no, zdaj so bolj manj v zadnjem letu, no, letu 25 so pravzaprav recimo potem po angliško bi se rekel, unleashali, ne, te svoje. Hkrati seveda so pa tudi drugi, ni nobenih skrivnosti ni tle not, ne. To je samo 3 sestavine so, ne, podatki, algoritmi, pa procesorska moč, ne. Podatke bolj imamo vsi, algoritmi so znani, to je tam veliko, ta zadnje izboljšave so bile tam nekje leta 16, ne. No, poje pa sam še ostal kdo ima računsko moč, no, računsko moč imajo pa Microsoft, Google pa Amazon, zares, ne. OpenAI šel Microsoftu, ne. Google ima svoje, Amazon je pa ni šel v to smer, je pa samo distribuira tuje modele, ne. Mislim, da so investitorji v Anthropica, ne. Anthropic, to je pa tudi, ja, slučajno poznam founderja tudi. Predtem sva bila prednji naredil
Dario? Ne, Jack Clark. Aha, ok. On je bil tudi na OECD-ju, so bila skupaj co-chaira, so vodila delovno skupino, pa na eni točki rekel, zdaj pa se moram jaz posloviti, ne bom več v OpenAI-ju, takrat je bil v OpenAI-ju, rekel, se moram posloviti, en startup bom delal, ne. No, ta startup je potem, startup je bil Anthropic, ja, ki pa zelo dobro delajo. Zelo zanimive stvari delajo, no, moram reči, tudi praktično za software engineering, za programerje, zdaj je to nekako postala glavna stvar, ne. So toliko boljši so od ostalih, no, na učinkovitosti, prijaznosti, podpori, tako da programerski posel se v zadnjih 2 letih čist spremenil, ne, čist. Predvsem po zaslugi, bi rekel, Anthropika, ja. Ja, se strinjam, precej spremljam to področje, zaradi narave tudi mojega dela, pa filozofsko me je čist potegnil v to in me prav veseli, da lahko danes z vami govorim. Zdaj imel sem itak, v glavi imam ponovadi par smeri, a ne? Ampak zdaj, ko sva začela, mi je padalo na pamet, da bi bilo mogoče zanimivo, ker nikoli nismo na tej oddaji naredili, da bi te sestavine jezikovnih modelov ali pa treniranje jezikovnih modelov malo bolj razdelala, a ne? Pa od tega, da treniramo model najprej, pa potem reinforcement learning, pa potem inferenca. Tako mogoče, da bi nočem reči laik, ampak nekdo, ki ga to zanima, ampak nikoli ni šel toliko. No, recimo, če bi tako zelo po domač povedal, ne. Glejte, če imamo prazen prostor, ne, koliko je tale miza zdajle, ne, zdaj postavimo eno črto, eno premico. Ta prostor zdaj že dobi strukturo, ima že 2 strani, ne, levo in desno, ne. Potem damo novo premico čez, ne, ima že 4 strani, ima že več strukture, ne. In potem damo še, ne vem, 3., pa 4., pa 10., pa 100., pa milijonto, pa milijardito, in skozi več strukture vnašamo ta prostor, ne. No, zdaj teli jezikovni modeli, ki jih zdaj uporabljamo, ChatGPT in tako naprej, imajo približno okrog 500 milijard teh premic not. Tega, če bi dajo čez ista, ne. No in zdaj smo, ampak te premice morajo biti prav postavljene, ne. Ja. Ne. Prav morajo biti postavljene, utežene, tako. Vse veste, morda iz šole, ne, vsaka premica ima 2 parametra, ne, koliko je nagnjena, pa koliko je visok, ne. No, to je treba naračunati, ne. To je treba naračunati za 500 milijard premic, kako so med sebojno ravno prav zložene in potem ta prostor dobi toliko strukture, da, no, to je pa tisto, kar pa nismo vedeli, ne, kje je kritična masa te strukture za to, da jezik obvladamo, ne. Recimo za vladati slike je bilo treba manj, ne, je bilo bistveno manj treba, ne. Za zvok, prepoznavo govora je tudi bistveno manj treba, ne. Za jezik je bilo pa trenutno najtežje, ne. Mislim, to je bilo ta zadnji veliki uspeh, ne. No in tako se zgradi ta veliki jezikovni model, ne. Torej, damo podatke, ne. Torej, jezik ne žuzga, dokumente je tisto, kar imamo na lastnih diskih, dokument serverjih ali pa celo kopijo weba, ne. Vse, kar je digitalizirano, bolj ali manj so dali. Google pač jasno ima celo kopijo weba in so pač vse skupaj not dali. No, in zdaj vse skupaj se pa prevede na to, ne. Če imamo eno besedo, kjera je beseda zelo verjetna naslednja, ne. Vse se prevede samo na ta droben problem, ne. Ko imamo 2 besedi, kjera je tretja, ko imamo 3 besede, katera je četrta, ne. In tako naprej. No, zdaj pa to se sliši, to smo znali delati že od nekdaj, to ni bilo problem. Problem je, da prediction teksta, ne, v bistvu. Prediction naslednje besede, ja. Tisto, česar nismo imeli, konteksta nismo imeli, ne. In ta kopija weba, ne, ali pa praktično vsi dokumenti, ki so digitalni na razpolago, dajo pa to konteksta, da je ta naslednja beseda toliko dobra, ne. Na to se vse skupaj prevede, ne, pravzaprav, ne. Torej, no, zdaj pa to postavljanje premic, ki sem jih prej razložil, pravzaprav ne žuzga ne naredi kot samo to, da naredi eno množico sugestij, katera je naslednja verjetna beseda,
ki še malo teži, kjera je bolj primerna, kjera manj. No in potem vrže eno kocko in izbere eno od njih, torej tiste, ki imajo večjo utež, imajo večjo verjetnost, da so izbrane in to je to. Nič več ni zapovedati, ne. Sej, to je meni bilo, z Boris Crgolom sem govoril leta 2019, se mi zdi, pa 2020, in on mi je takrat kazal GPT-2. Tako, ja. In demo, ki mi ga je pokazal, je, damo nek tekst noter in on pol nadaljuje to zgodbo. Tako. Se pravi, začetek zgodbe, fantko je bilo ime Klemen in živel je v tej vasi in potem smo temu LLM-u, se pravi jezikovnemu modelu, dal nalogo, oziroma on je samo, vse kar je znal je, da je zaključil to zgodbo, oziroma jo nadaljeval. Nadaljeval. Na nek tak smiselen način, sicer je bil suhoparen, ne, ampak tak smiselen način, slovnično dokaj pravilno v angleščini sicer, ne. Ampak to, ne, da tukaj, če se dotakneva inteligence, ne, a je zdaj to inteligenten task, ne, okej, ta ozek je, recimo, jaz moram zgodbo zaključiti in ta sistem mi jo zaključi, mogoče je to neka inteligenca. To je nekakšen privid inteligence. Privid. Zato, ker, gledajte, nedavno bom večkrat z drugega zornega kota povedal, nedavno so me povabili, je bil kongres evropskih skladateljev tle v Ljubljani, ne. No, in so me povabili na pogovor, ker tam je pa tudi seveda tako, kot zna zdaj ta umetna inteligenca generirati besedilo, ne, pa slike in tako naprej, zna tudi glasbo, ne. Zakaj pa ne, glasba tudi ni, ne. In seveda je bilo eno tako veliko začudenje, malo zgražanja, strahov in tako naprej, ne. In so tudi povedali, so rekli, to, kar zdaj te sistemi delajo, to je glasba z vsemi elementi, ne, ima ritem, melodijo, ima vse ima, ker vse po pravilih narejen. Mogoče mečkan duše včasih manjka, ampak tudi to se verjetno da, ne. Saj simulirati dušo, ne. No in na neki točki tistega pogovora nekako nisem vedel več, kva narediti, sem rekel, a veste, mogoče pa to, kar delate, ni tako hudo komplicirano, kot vi mislite, ne. No in pol se je tista debata nekako razvila v ene, ki so se strinjali, da morda pa res, da ni tako hudo kompliciran, ne. Eni pa, nekako niso hoteli tega slišati, ne. A ne, ker mi, gledajte, mi ljudje pač imamo vse veliko dimenzij, ne. Izražamo se pa skozi neki jezik, ta jezik, lahko je glasba, je tudi nek način izražanja, slikanje in tako naprej, ne. In te jezike, ki jih uporabljamo, da se izražamo na nek način, imajo neko strukturo in niso tako hudo komplicirani, ne. Se pravi, ko razumeš pravila nekako, si v bistvu... Pa ne samo sintaktična, ne samo ta površinska, ne, površinska so zelo enostavna, to smo se v šoli učili, slovnico, pač, ne vem, skloni, spregatve in tako naprej, pa sklanjatve, pa struktura stavka, sintaksa je zelo preprosta v resnici. No, tlele je zdaj prišlo do prehoda v te torej v to semantiko, ne, kjer pa semantično, smiselno lahko tudi prav stvari naredimo, take, ki se dozdevajo smiselne, ne. No, zdaj pa ta silni kontekst svetovnega znanja, ki je pravzaprav napaja to kreiranje nove naslednje besede, fraze, pojma, no to smo zdaj presegali nekako in tudi tle zdaj dobivamo rezultate, ki so smiselni, ne. Seveda ni perfektno, ne, in zdaj so ostala tam pri letu 22, ne, ko je ta ChatGPT ven prišel, zdaj so minila 3 leta, dobra, ne. Zdaj ta stvar šla že toliko naprej, da pravzaprav, ko date nek stavek, nek prompt, ne, računalniku, se tisti prompt razgradi, potem množica nekih podprocesov, vsak začne razmišljati po svojem, potem se, to so agenti, zdaj temu rečemo, ne. No, zdaj to pride ven neka bistveno bolj komplicirana struktura, ki je pravzaprav skoraj lahko rečemo, da so
predvsej globji razmisleki zadaj, a pa alternative razmislekov, ki jih potem računalnik vrednoti in mi dobimo tipično enega. Vedno pa lahko zahtevamo, rečemo, da nam 5 ta glavnih razmislekov. Torej, tisto, kar je bilo takrat, je zdaj šla stvar že zelo, zelo naprej, samo da za večino ljudi še vedno čudenje tistega, kar je bilo takrat, zdaj smo že precej daleč naprej. Ja, se mi zdi, da to, se pravi, samo predvidevamo naslednjo besedo in to tako dobro ta sistem dela, da nam rešuje probleme. In zdaj me zanima vaša definicija inteligence, ampak jaz sem že nekaj let imam v glavi, da je to sposobnost nekega, lahko rečemo, organizma ali pa stvari, da rešuje probleme. Sprav najprej treba definirati problem, v našem primeru evolucijskem je to preživetje pa razmnoževanje in več kot imamo inteligence, lažje bomo to počeli. In primer je najbolj uspešna vrsta na planetu Zemlja, to smo mi. Veliko inteligence, znamo orodje narediti, tehnologijo in preživetje je pač manjši problem, kot je bil včasih. Ampak zdaj pa simulacija inteligence, ki jo delajo te sistemi, nima zares veze, a je to simulirana inteligenca ali prava, ker rešuje nam probleme. Neko zaporedje besed meni v mojem delu pač reš problem, ki bi ga jaz mogel en teden reševati, to mi pa v 2 minutah reš. In to je zelo zanimivo, ampak ja, definicija inteligence. Definicija inteligence. Zdaj tle je par stvari za povedati. Jaz sem bil med drugim tudi vodja te delovne skupine za definicijo umetne inteligence pri OECD-ju. Ta definicija je zdaj v evropski zakonodaji, v ameriški zakonodaji, to sta 2 stavka na koncu. Za ta 2 stavka smo 17 mesecev ponudili. Da smo dosegli konsens čez 40 plus držav. Tako da to, recimo, ampak to je definicija umetne inteligence. Zdaj pa, če se vrnemo samo na inteligenco samo, dajmo pogledati, teh inteligenc je tudi mi brez računalništva govorimo o večjih tipih inteligence. Imamo to racionalno inteligenco, ki je zelo mehanična na nek način, imamo emotivno inteligenco, imamo še razne druge inteligence. Ampak to so nekakšni svetovi, bolj ali manj definirani, ki imajo neka pravila med seboj. Tako da malo razprem zdaj koncept inteligence. To, kar mogoče tukaj zanimivo še to povedati, ravno nedavno sem imel eno vabljeno predavanje, kjer sem sicer govoril o tem, kako se družba premika. In zdaj tam sem 2 pojma uvedel, in sicer mi smo vedno, mi kot ljudje, smatrali inteligenco pa, to celovitost človeka, dajmo reči, consciousness sem uporabil tam kot zavest, smo to smatrali kot eno stvar. To, kar se zdaj dogaja s tem pojavom te umetnosti, teh sistemov, je, da se te 2 zadevi ločujeta na nek način. Inteligenca kot en mehanizem, predvsem racionalna inteligenca, torej to je lahko matematika, lahko je to vsakodnevno razmišljanje in tako naprej. To se nekako ločuje od neke celovitosti človeka, dajmo reči temu zavest, pa to je kompliciran pojem sam zase, in to dvoje se nekako ločuje. To smo vedno smatrali kot eno. Ločuje se še nekaj drugih stvari, tudi delo pa zaslužek, recimo te 2 zadeve se tudi nekako ločujeta z robotiko, predvsem to še nismo tam, ampak to je še en pojav v družbi, ki bo tudi nas zelo hitro zadev. Ampak ustavimo pri inteligenci. Torej, zdaj, če se inteligenca pa ta zavest nekako ločujeta, zdaj dajmo ostati pri tej inteligenci sami. To se tipično zreducira, bi rekel, na eno množico, ni dokončnega odgovora, najprej da spoiler.
tako kot mi zdaj to vidimo na tak operativen način, praktičen način, je to ena množica nekakšnih pravil, ki jih pa mi ljudje sami nismo znali celovito zapisati. Ne. Mi nikoli nismo znali opisati celega svojega sveta na en tak celovit način. Po fragmentih, po delih ga vedno znamo. Ne. Matematikarji malo po svoje upišejo svoj svet, biologi svoje, moskontarji imajo svoja pravila, doktorji tudi pač, ne vem, človekovo telo vladajo, pa imajo neka pravila, ampak te stvari nekako skupaj niso nikoli posebej dobro prišle, ker je vse skupaj prekomplicirano. Ne. Saj na vides je prekomplicirano. No, zdaj pa, kaj smo pa zdaj naredili? Zdaj smo dali pa vse znanje človeštva v mašino. Mašina je to vse nekako pregnetla in nekako našla ta pravila na dokaj dober način. Ne. Z jezikom. Z jezikom pa tudi, zdaj govorimo tudi o teh multimodalnih, to pomeni jezik plus slika plus zvok, vse to je nekako zdaj zmešan v teh modelih. Ne. Torej, včasih dobimo več informacije iz slike, ne. Torej ti stari reka, ena slika pomeni 1000 besed, ne. To tudi še tukaj velja, iz ene slike lahko dejansko več informacij dobimo včasih pa z eno besedo, pa se slikam ne znamo opisati. Ne. No in zdaj, kaj se je zgodilo? Torej, vsa ta besedila so bila nekako stlačena noter v to, kar rečemo zdaj veliki jezikovni model, pa ni nujno vedno je samo jezikovni. Jezik moramo tle zelo splošno gledati. Ne? Jezik kakršenkoli, ne samo naravni jezik, kot ga zdaj govorimo, ampak je tudi slike so jezik, vse ostale stvari so tudi jezik. Ne? No in zdaj, kaj se je zgodilo, ne? Če pogledamo zdaj pod pokrov tega modela, kolikor lahko zdaj vidimo, ne? Vidimo, da je računalnik s tem strojnim učenjem pravzaprav uredil vse te zelo raznolike domene, področja, ne? Kot smo jih prej našteli, ne vem, glasba, matematika, fizika, zdravstvo, ne vem, vsakdanje življenje, če hočete, ne? Politika, ne? V en tak zelo celovit model. Ne? In vsa ta pravila so noter. Ne? Zanimivo, ne? So noter, ne? Nekako povezana tudi. Ne? So pa izražena v jeziku, ki pa ni nam naraven. Ne? Torej, izražena so v jeziku, ki je blizu računalniku, ne pa blizu ljudem. Ne? In zdaj, če malo pod pokrov, kolikor uspemo zdaj pogledati, ne, vidimo, ko damo eno vprašanje, recimo zdaj prompt, ne, ChatGPT-ju ali Gemini-ju ali enemu od teh, ne, vidimo, da ta model začne, zdaj smo pa smo inference delu, ne, da začne sestavljati nekakšen plan razumevanja. Ne. In si sestavlja nekakšen plan, ne, poveže stvari, in v bistvu sam sabo se pogovori. Sam sabo se pogovori, ja. Tako kot približen, če bi jaz zdaj... Sam sebe prompta v bistvu v ozadju, ne? Tako v bistvu preiskuje tisti silno velik prostor nevronov in povezav in tako naprej in iz tistega potem začne sestavljati sporočilo. Torej ima plan, ni to kar ena amorfna zadeva, kaotična noter, rek se začne ustvarjati. Ne? No, to je zelo zanimivo. No, to ni nekaj, kar bi, recimo pri nas je en delan doktorat iz tega, Drejc Pesjak, recimo. In je še nekaj mest, recimo Antropik je naredil nekaj zelo dobrih korakov v tej smeri, ampak zdaj smo srečni, če vidimo, recimo, če rečemo, no, daj nam napiše eno kitico, ene pesmice, ne? No in vidimo, kako, to se da že videti, ne? Kako išče rimo, recimo. Ne? Kako vidi, da tele besede imam, zdaj pa rabim eno, ki se mora rimati zuno iz, ne vem, prejšnje vrstice, recimo. To se že, take stvari se že da videti, ne? Ne moramo pa še, nismo pa še tako daleč, da bi pa videli zelo celovito, ampak vidimo, da noter je neka struktura, se ustvarja, ki jo zelo v enostavnih primerih zdaj že razumemo, ampak je še veliko dela na to temo. Torej, to ni
ponovadi govorimo o črni škatli. Ne? Za praktične potrebe je to še vedno črna škatla. ChatGPT v tem znanstvenem smislu zdaj se pa počasi razkrivajo obrisi tega razmišljanja. No in če se vrnemo nazaj, to je pravzaprav en tak model sveta je noter skrit. Ne? V enih delih dokaj precizen, v enih malo manj in tako naprej. Ampak to je en model sveta, ki, sem rekel, je pa izražen v jeziku, ki je nam nerazumljiv. Ne? In zdaj probamo vse to nekako prevesti v nekaj, kar se nam zdi, da razumemo. Ne? Tako približno delujejo te zadeve. Ne? Uporabljamo pa to terminologijo, ki je tudi značilna za, ne vem, terminologijo pri možganih, imamo nevrone, pa sinapse, pa aktivacije. Ne? Če pogledate recimo fMRI, torej če date človeka po tisto napravo, pa mu date, ne vem, neko besedo, da jo sliši, ne? In potem, ko spremljamo, kako se možgani aktivirajo, se na recimo en dokaj podoben način, najprej v tistem delu beseda se more nekako prepacati, torej prebrati na nek način, se razgradi in potem gre beseda v tiste dele možganov, ki so odgovorni za določeno področje, no, recimo zdaj, če je to slika, je lahko še malo drugače in tako naprej, ampak pri možganih smo to že enih 20 let nazaj videli, ne, ampak samo videli, ne da smo prav veliko lahko vplivali, ne. Medtem ko pri umetni inteligenci pa zdaj šele nek podobne efekte lahko zaznavamo, ne. Ja, nekako intuitivno se mi zdi, ne, zdaj, ko sva dala to analogijo, ali pa razložili ste, vse te podatke zberemo in jih damo noter, je v bistvu, kot da bi imela nekega super človeka, ki bi se znal napifljati vse domene. Ne? Se pravi, pifljanje pomeni, da jaz ne razumem tega besedila in tudi zanemarjam razumevanje, ampak vse te povezave med različnimi domenami pa lahko repliciramo ali pa povezujem med sabo. Ne? Razumevanja pa ni. Ne? In zdaj me zanima, to mi intuitivno mi to govori, ne? Kaj se tukaj zgodi lahko z novim znanjem ali pa z novimi odkritji? Ne? Ker ljudje se mi zdi, da ljudje, ki so spreminjali zgodovino, so neko področje res obvladali najprej, imeli so ga skoraj že v krvi, in potem je pa neka nova povezava, nek tak spark, ne, se zgodil, da se je lahko zgodilo neko odkritje ali pa neka kreativnost. Ne. Res prava kreativnost v pravem pomenu besede. Zdaj tudi to je vprašanje, kaj to je, mogoče malo preveč kompliciramo. Ne, sploh ne. Kompliciramo, kaj kreativnost je in to ni nič mogoče posebenega, to so samo neki nevroni, ki se skupaj na nek zanimiv način sestavijo. Ampak to me zanima, ne? A bi ta sistem lahko s takim receptom, s tako metodologijo prišel do nečesa novega? Ja, gledajte, to je eno področje, v katerega zdaj tudi pri nas na Štefanu vlagamo precej. In to so, ponovadi bomo temu rečemo zdaj nekako AI science, torej avtonomni AI znanstvenik. Ne. Kot ta sistem, ne? Kot sistem, ki dejansko že dela. Ne? Da je to dejansko, tako bom pol razložil približno detajle, ampak približno to tako dela. Pritisnemo na gumb, rečemo, daj nam nam nekaj. Ne? Iz tega področja, enega širšega področja, rečemo, daj eno iznajdbo narediti. Ne? A mi date primer področja? Recimo, trenutno smo navodilo je, daj iznajti en algoritem, nov algoritem na tem področju, ki še ni bil narejen in rešuje kakšen zanimiv problem iz tega področja. To področje pa recimo so bili zdaj, ne vem, kar umetna inteligenca, ki je še množica nerešenih podproblemov, ne. To recimo agentni sistemi smo zdaj, ali pa v humanistiki, v sociologiji recimo isto, kaj imamo še,
predvsem te algoritemske probleme trenutno rešujemo. Lahko so pa tudi, recimo, kolega prijatelj Jure Leskovec, recimo, pa dela podobno zadevo za biomedicino, recimo. Ne. Torej, na začetku samo rečemo, da je nekaj nam iznajti zdajle. Tako se počutimo, eno novo iznajdbo bi zdajle hotel imeti. Pritisneš na gumb, počakaš 2 ure, približen strošek je recimo enih 10 evrov. In na koncu. In to so jezikovni modeli. To je zdaj agentna struktura, to je jezikovni modeli, ki so pa povezani zdaj v en širši sistem, ne, ki zna pa ki pogleda vso znanstveno literaturo, ki je kdajkoli bila narejena, ki poišče hipoteze, izbere hipoteze, preverja, je nova ali ni, ali je bilo že iznajden to ali ni, pa vidite, morda ni bilo iznajden še, no pa se dajmo lotiti, ne. No, potem se je lot reševanja, si sam sprogramira alternative, vzame podatke, preverja to v resnici dela ali ne, če ne dela dobro, se popravi in po nekaj poskusih, odvisno zdaj od situacije, seveda vrednoti to ves čas, no in ko nekako je zadovoljen z rezultati, ne, ko recimo preseže rezultate obstoječe, ne, ki so v literaturi, reče, no, zdaj sem pa zgledaj zadosti dober in na koncu še napiše članek, tako da imamo na koncu PDF in v principu bi ga lahko samo še poslali na revijo, konferenco, recimo tako dela, ne. In to je, se pravi, ura, 2, pa strošek recimo $10. Ne. To so zaenkrat take inkrementalne inovacije, to niso taki breakthroughs. Ne. Pa je dejansko nekaj novega. Ja, to, kar zdaj lahko rečemo, kar lahko praktično, recimo v času najnega podcasta, recimo eno tako stvar lahko komot se da začunati. Ne. Po vsem, kar lahko preverimo, vse to je eno ključnih vprašanj, torej najprej kreiranje hipotez sploh, potem pa preverjanje, a je to sploh novo. Ne. No in loop nazaj, če ni. Loop nazaj, tako, ja. Potem je še preverjanje, je to sploh možno narediti, ne, lahko ideja super huda, ne, ampak se pač ne da narediti, ne, torej ta feasibility, izvedljivost, ne. In tako gre po korakih naprej, ne. In to je ta, bi rekel, autonomous AI science, bi rekel v angleščini, avtonomni umetno inteligenčni znanstvenik, bi rekel, recimo pri nas, ne. No, zdaj pa, to nam dela, ne. No, zdaj pa, če se vrnemo, zakaj to lahko dela, ne, to je pa vaše vprašanje bilo, ne. Tle se zdaj pa pridemo do vprašanja, kakšna je sploh narava znanja, narava človekovega znanja, ne. Človekovo znanje, dajmo takole reči, ne, je vsaka nova invencija je sestavljena iz prejšnjih invencij, ne, ni rekel, čist potegnjena v vakumu, ne more biti, ne. Če pogledamo, nevronske mreže so rabile, linearno algebro predtem, recimo, linearna algebra, mislim, da tam pred vojno 30-ih, tako nekako urejena, in potem se mora to malo prijeti in tako naprej, in potem je prišlo do nove invencije, kaj to se zdaj pomeni, in tako naprej stvari rastejo, ne. In tako, če gledamo, se znanost tudi ni od nekdaj, ne, mislim, resna znanost, poglejte, če pogledate arhiv revije Science, pa arhiv revije Nature, ne, Nature je bila ustanovljena 1863, ne, in cel arhiv je okrog 200-250 tisoč člankov, recimo, da je bilo tam. Če pogledamo tam nekje do leta 1900, to so bili, komaj tismo lahko rečemo znanost, ne, to so, nek angleški aristokrat je malo gledal skozi neko lupo v nebo, pa se mu je nekaj izdel, pa je napisal članek, tako je bila takrat znanost. Ja. In potem je to seveda... Ni bilo tazga procesa, ko ga imamo zdaj. Ni bilo, ker pač tudi ni bilo infrastrukture, pač eni deli znanosti so se bolj razvili, mogoče košček matematike, medicina je bila pomembna zaradi zdravja čist, ne. Pa, potem seveda tam strojništvo in tako naprej. To vidimo skozi te arhive, vidimo, kako se je vsa ta stvar razvijala. In vedno vsaka naslednja zadeva je pač uporabljala
gradnike od prej. Ne. No in zdaj, če se zdaj vprašamo, ne vem, če se bova čez 5-10 let pogovarjala spet kole, ne, bojo gotovo neke nove invencije. Ne. In tiste nove invencije bojo uporabljale stvari, ki jih se ravno danes mogoče izumlja. Ne. In tako naprej. Ne. Torej, to je zdaj en tak, rekel, možen pogled. Ne. No, zdaj pa to, kar je zanimivo, je pa to, ne, da zdaj te jezikovni modeli imajo pa seveda vse invencije, vso literaturo, ki je bila kdajkoli objavljena, ne, znanstveno, imajo že vse. Ne. To pomeni, da je silno dobra podloga, nekako, pa izhodišče za tudi novo invencijo narediti. Ker človek lahko prebere v življenju, ne vem, 1000 knjig, pa, ne vem, nekaj tazga, ne, odvisen, koliko podrobno bereš, pa koliko debele knjige bereš. In imamo tak omejen obseg znanja in je seveda zelo težko hkrati biti dober, ne vem, računalnik, pa fizik, pa zdravnik, pa ne vem, sociolog, pa vse to. In na nek način do neke mere gre, ampak to gre skozi abstrakcije. Ne, tako da si abstrahiramo in potem vidimo neke simetrije, da so podobne zadeve in v matematiki, in v medicini, in v, ne vem, humanistiki in tako naprej. In skozi to nekako mi potem prihajamo tudi do novih spoznanj. No, ampak, če se vrnemo na to naravo človekovega znanja, torej rekli smo, nove invencije so zmeraj iz starih zgrajene, jezikovni modeli imajo praktično vse invencije od prej že, ne. In to, zdaj, če pogledamo ta prostor idej, pa iznajdb, ki skozi so to zgodovino, ne vem, zadnjih 200 let, recimo, je to prostora, nepokritega prostora, kjer ljudje nismo še sploh sprobali, ali tam je še kaj kruha za nas, ne, ali je še kakšna dobra ideja. To je zelo nepokrit prostor. Ker nismo imeli procesorske moči. Ali pa enostavno premalo ljudi se naravnimi, torej, ali bodi si kot posameznik, ali pa tudi kot človeštvo nismo imeli toliko znanstvenikov, ki bi se to ukvarjali. Ne? Število znanstvenikov na svetu je relativno majhno proti vsem ostalim. Ne? Enostavno ni kapacitete bilo. Ne? No in zdaj, bi rekel, nove invencije so pogosto še ne sprobane kombinacije s kakšnim dodatnim uvidom morda, ali pa ravno prav zloženo. Veste, tako kot Lego kocke. Ne? Pač, če bi zdaj letle stresu nekdo Lego kocke, pa bi zdaj midva to probala zložiti, ne vem, hišo, vsak bi od naju zložil drugo hišo, ne? Ampak bi izgledala kot hiša, ne? Verjetno po obeh. Ne? No, približno tako izgledajo tudi nove invencije, enkrat, ko pogledamo strukturo teh. Ne? No in to zdaj ta avtonomni AI znanstvenik ravno to počne. Ne? Proba vzeti obstoječe Lego kocke, jih ima pa ogromno na mizi, ne, in jih proba skombinirati na tak način, da rešuje nek problem, za katerega je pa zaznal, da še ni bil, recimo, naslovljen, bi se zdaj rekel po slovenski, ne, se še nihče ni ukvarjal z njim, bi pa včasih rekel, ne. Tehnike novih besed, ja, zanimivih. No, in to je to. No, zdaj pa samo vprašanje, kako naprej mehaniko tega sistema. Recimo, da ne misli, da je to tako hudo kompliciran. Ne. To je recimo delo enega človeka v recimo 3 mesecih. Ne. Zdaj, v 1 uri, narejeno. Torej, da se ta sistem, avtonomni AI znanstvenik naredi, ne, je bilo to delo par mesecev en človek. Ne. To ni s temi urodji zdaj. Pred 3 leti tudi slučajno nismo mogli misliti, da bi se, kako bi se sploh lotili narediti avtonomnega znanstvenika. Ne. Zdaj, s temi urodji, ki so torej temi jezikovnimi modeli, to, mislim, zdaj se počutimo tako, kot supermeni. Govorimo, ko se sami med sabo pogovarjamo, znanstvenika pa na Štefanu, vemo, da imamo super powers, ne, da imamo super moči. Ne. In zdaj je vprašanje, kako, veste, to je tako, kot nekoč
ne vem, prej na konju bi jahali, pa bi se fajn počutili, pa smo prišli od A do B, ne, zdaj bi nam pa nekdo dal ne Fičkota, ampak Ferrarija, ne. In se ga moraš tudi naučiti ponotranjiti, moraš ta preskok, ne. Da to obstaja zdaj. Da to obstaja, kaj vse to pomeni, ne. In seveda mladi z dosti znanja, to pomeni študenti, tam zgodnji 20-letniki, te so najmanj obremenjeni, ne. In te so najbolj napredni v tem, oni, tako kot se spomnite mogoče v 90-ih, ko se internet pojavil, je bila ista zgodba, ne. So tam mladi skočili na to masovno, ne. No, zdaj pa zelo podobno, ne, ker je ta obremenjenost z starimi stvarmi je toliko manjša, ne, in so pač, ja, te LLM-ji, ne, te jezikovni modeli so pa odprli eno ogromno polje, ne, zdaj smo se sam tega avtonomnega AI znanstvenika dotaknili, ampak je množica drugih polj, eno veliko polje priložnosti se je odprlo, ki kljub temu, da je toliko ljudi se s tem ukvarja, pa zapravo ni kapacitete, da bi se vse še pokrili, ne, v tem kratkem času, ne. Ja, po mojem, čisto vsako področje bo dotaknjeno s to tehnologijo. Tako? Mogoče podobno kot, ko nismo imeli električne napeljave ali pa ali pa vatov kot neke moči. Skoraj vsako orodje, ki smo ga mi uporabljali, smo mi dodali mu električno energijo in ga izboljšali, ne. Tako. In zdaj mislim, da skoraj vsaki stvari bomo lahko dodali inteligenco, ne. In 10-krat izboljšali stvar v 10-krat krajšem času kot takrat, ne? Ali več. Ker je software to, Ja. ne? To hočem povedati, ne? Da gre za inovacijo na področju softwarja, saj za končnega uporabnika, in jaz instantno dobim nov model, ne? Čez noč se mi izboljša moj telefon z vidika inteligence, ne? In mi lahko plasiramo to tehnologijo mnogo hitreje, kot med industrijsko revolucijo, ki si mogel stroj narediti, pa prevažati to stvar, pa tovarno vzpostaviti, ne. Atomi so ful bolj kompleksni kot bitja, ne, za distribucijo te tehnologije. Pa še to mi je bilo ful zanimivo, ker ste rekli, seveda to vsi vemo, ne, znanje se gradi na podlagi prejšnjega znanja, ampak določena znanja ali pa določene tehnologije pa eksponentno povečajo hitrost pridobivanja novega znanja. Ne vem, iznajdba pisanja, pa papirja, pa tiskarskega stroja, recimo, ne. To je mnogo bolj pomemben izum kot, ne vem, nekaj, kar nima te komponente, da to je ta izboljšuje multiplikacija je tlele ta stvar, ne. Kar naenkrat pogledajte, zdaj s temi LLM-ji, ki so prišli, ne, kar naenkrat programerji, ki je bilo programiranje je bilo od nekdaj tako, sicer smo uživali, ne, da smo pisali programe 1000 vrstic, ne vem, ali pa 100 000 vrstic, pač, in tako naprej, ampak je bilo kljub vsemu dokaj, namreč težaško, je bilo si rabil mir, se skoncentrira, dolg časa imeti in tako naprej. Stvari, ki sem jih delal še pred leti, recimo, ne vem, teden, dva, to zdaj v pol ure, 1 uri. Pa šele na začetku smo, ne. Ja, tako in oziroma zdaj s to agentno tehnologijo, ki prinaša še en dodaten spin na vse skupaj, pa to praktično na koncu sam stvar ideje, ne. To so zdaj take močne Lego kocke na mizi, ne, ki jih samo povezujemo na razne načine, da seveda lahko pridemo do teh novih rezultatov, ne. Se pravi, zdaj smo še vedno v fazi zapolnjevanja teh low-hanging fruits, kot bi rekel, ne, torej teh očitnih zadev, ne. Ta avtonomni AI znanstvenik, to pa gre že v eno smer, ne, namreč do zdaj je bilo vedno tako, ne, ljudje smo, ne vem, nekaj izumili, pa smo pa na osnovi tega nekaj novega izumili in šlo tako naprej, ampak je vedno šlo to skozi ljudi, ne. No, zdaj smo blizu tega, da računalnik sam proizvede novo znanje, ki ga pa tudi sam lahko uporabi, ne. Praktično smo blizu tega, da je človek zunaj
te zanke že. Ne. In to je spet en tak neverjeten multiplikator, ki pa zapravo se ljudje še ne pogovarjajo, tudi znanstveniki se še ne pogovarjajo dosti o tem, ampak to prihaja, ne. To vidimo že, ne. Mislim, to že sami delamo, ne. Gledam to, koliko se je pa hitro stvari zgodijo, pa ne vem, leto, 2, 3 boste videli, da bo to imel kar velik vpliv, ne. To je en vidik, drug vidik je pa tudi ta obstoječi koncept znanosti se spreminja, ne. Zato, ker je znanost funkcionira tipično v teh letnih ciklih, ne vem, čez leto se dela, pa so pa konference, se objavijo, pa revije, ne vem, pošleš pa čez 3 ali pa 10, pa 12 mesecev dobiš nazaj review, pa ti pa moraš še popraviti, pa malo objaviš in to je bil en tak letni cikl in tako naprej. Ta cikl je zdaj se zreduciral na... A že zdaj? Ja. Poglejte, konference, na katere hodimo, te glavne, recimo, imajo, kaj se je zgodilo, ne, tipično, recimo, konferenca bi imela, ne vem, mogoče nekaj 100 objav, recimo, dobijo, ne vem, par tisoč, ta velike, no, recimo, dobijo par tisoč člankov, potem jih ovrednotijo, pa nekaj 100, recimo, 15-20% od teh člankov je pa gre v objavo, ne. Recimo, to so ta velike konference. No, letos tele konference so dobile, no, tale, ki bo zdaj januarja, ena pomembnejših, recimo, dobila 29,000 člankov, ne. 29,000, to pomeni, na star način je to pomenil, vsak članek je moral dobiti 3 te recenzente, ki so temeljito prebrali, pa ocenili, pa kje dobiti toliko ljudi, ne. Mislim, čisto logistično razpada ta sistem, ne. Hkrati pa še se pojavil še to, ne, da imajo, predvsem Kitajci imajo prvič neverjeten razvoj, pa sistem teh spodbud ali pa motivacije za lastne ljudi. Če hočeš uspeti v kitajskem sistemu, moraš biti viden, uspešen v mednarodnem sistemu, ne. In strahovit pritisk kitajskih študentov pa raziskovalcev na mednarodne konference, ne. In to generira, plus imamo, seveda članki so napisani z LLM, ne, tako je cena napisati članke bistveno nižja, kot je bila prej, ne. Tako da je to zdajle, gledajte, tega ni bilo še 2 leti nazaj, to je zdaj, ne. In to je taka tema, ki jo se vsi skoraj da izogibamo, kaj narediti, pa kam to gre, ne. No, hkrati, to je pa še nov tip konference, ne, ki se je zdaj prvič pojavila, zdaj pol leta nazaj, še toliko ne morda, ne, letos, ne. Mislim, da je bilo septembra, no, če se prav spomnim, 25, ne. Kjer so dovoljeni samo članki, ki so bili avtomatsko narejeni, pa tudi review, to pomeni recenzija je avtomatsko narejena, ne. Sprav, AI napiše, AI oceni tako. Je še vedno medij, torej komuniciranja ideje, še vedno tekst, pa članek, ne. Jaz pričakujem, da tudi to bo počasi morali iti, a pa se transformirati v nekaj drugega, nekaj, kar bo bliže računalniku, da še ta, bi rekel, zastoj, da te bomo tako reči, da še tega odpravimo. No? Ampak to se že dogaja, to ni nekaj, kar šele bo. Ne? Ne? In tako da, ja, je zelo zanimiv čas, ne? Torej znanost, cel koncept znanosti, torej tisti kolegi znanstveniki, ki tega še ne vidijo, bojo zelo kmalu občutili to. Ne? Večino jih je pa verjetno že občutili. Je pa res, da tle prednjači računalništvo, ker sami pač poznamo ta orodja boljše in tako naprej. Ne? Ampak to bo plusknilo čez vsa področja. Ne? Je to, kar ste rekli, AI napiše, AI ocen, v bistvu ne rabita tega jezika, ampak je lahko nekaj bolj optimizirana. Ne? Tako. Se mi zdi, da intuitivno se mi spet zdi, ne, da gradimo neke globalne možgane ali pa nek sistem, ki bo povezan med sabo ali pa bo več AI
AI sistemov, ki bojo samo med sabo komunicirali in ko bo nekaj uporabnega ali pa relevantnega za nas, nam bo to plasirala. Ne? Se pravi, Tako nekako ne bi bilo. Zdaj tisti, ki strašijo pred umetno inteligenco, seveda se bojijo, da bojo mašine čist ljudi odpravile. To jaz mislim, da v doglednem času ne bo. Ne? Ampak v doglednem času. Ne, poglejte, v bistvu ni. Ne, če jih to pomiri. Ja, tisto, kar je, to je sicer rahlo druga tema, ampak je koncentracija moči, ne, se zdaj, če pogledamo celo to piramido umetne inteligence, ne, iz katerih sestavin je cel ta ekosistem sestavljen. Na dnu čisto na dnu imamo energijo, okay, recimo, da o tem zdaj ne razpravljamo, čeprav je zelo pomembna tema. Najprej so čipi. Ne. Čipi danes praktično je ena firma, ki to resno dela, to je ta Nvidia. No, zdaj se je Google javil, da bo tudi Google svoje čipe začel prodajati, pa Kitajci. Ne. To so bolj ali manj neka 3-4 mesta na svetu, kjer zares je pa en monopolist ta moment, Nvidia. Ne. Ampak vsi največji v bistvu že delajo premike k tem, da bi imeli tudi svoje čipe. Ne? Ja, ampak to ni čez noč. Google ima absolutno zelo dobre. Amazon pa Meta, mislim, ki imajo laboratorije. Amazon ima svoje, ki pa niso čist kompetitivni še. Ne? Pa predvsem tisto, kar je bolj pomembno, da so Kitajci prišli s svojimi čipi. Ne? Huawei z tem Ascent serijo, ki so res dali mogoče leto, dve zadej, ampak dohitevajo. Ne? Torej, te dva pola se ustvarjata. Ne? Torej, to je pri čipih. Energija, čipi, ja. Potem imamo, iz čipov so data centri sestavljeni. Ne? Data centri so velike investicije, no to Evropejci recimo imamo, ne? Čipov nimamo svojih. Ne? Nad tem imamo potem recimo algoritme. Algoritmi so vsi znani, to ni noben vprašanje, podatki so tudi bolj na razpolago, oziroma to se da do njih priti, no potem pa pride spet ta model, zdaj pa rabimo svoje čipe in svoje modele, svoje data centre za to, da skonstruiramo modele, ne, to, kot ChatGPT ali pa ne vem, ali pa kakšne druge tipe modelov, no, tle je zdaj spet eno tako ozko grlo, ne, ki samo ta veliki se res lahko ta moment privoščijo res najboljše modele delati. Ne. Ampak enkrat, ko model imaš, potem se pa odpre to polje aplikacij. Ne. No, tam je pa potem spet prostor čisto odprt. No. Ampak tle zdaj, sem hotel reči, tle sta zdaj saj dva ozka grla. Ne. Čipi, pa ogromni data centri, ne, ki omogočajo gradnjo modelov. Ne. Te dva, pa verjetno tudi energija. Ne. Pa energija seveda tudi. Ne. No in zdaj to so ozka grla, ki pravzaprav so trenutno skoncentrirana na nekaj teh firm iz Silicon Valleyja in Kitajci. Ne. In to je to. Ne. In prej sem rekel, ja, a bojo ljudje zdaj šli ven iz zanke, ne nujno, ne, pač pa ta koncentracija moči, ne, na teh dveh točkah, ne, Kitajska pa bolj ali manj Silicon Valley, ne, seveda lahko dirigira bolj ali manj vse, ne, ta moment, ne, in tudi še v doglednem času. Ne. Zdaj pa se bo to razvil v eno tako demokratičen razvoj, ne, kjer bo to dobro za vse, ali bo pa to ostalo koncentrirano kot eno taka, kako se prevede, weaponizacija, ne, weaponization, torej kot orodje moči, orožja na nek način za vpliv v svetu. Ta moment grejo stvari predvsej v to smer, ne, ja, nejasno je, ne. Recimo na OECD imamo zdaj delovno skupino, ki se ukvarja s temi možnimi alternativnimi prihodnostmi, ne, in kako formulirati regulacijo, zato da bi preprečili vsaj nehotene scenarije, ki jih je dosti, ja.
hkrati pa ne poškodovati pozitivne scenarije. Ne. Je več vprašanj v zraku kot odgovorov v ta moment, ampak trenutno pa nas na Štefano delamo za OECD en sistem, ki te scenarije, prihodne scenarije računa, ne, ker so zelo enostavno je predvideti. Glede, če rečem, zdaj bojo pa avtonomni taksiji prišli, kaj bo to pomenilo v ozkem sektorju, ne, za taksiste in tako naprej. Ampak zdaj to niso samo avtonomni taksiji, to so zdaj tudi pol avtonomna kmetijska vozila, lahko so, LLM-ji, ki nadomeščajo cel kup drugih poslov. Zdaj te efekti, ki se pa skozi nekakšno interferenco pojavijo, ne, kombinirani efekti so pa zelo težko za predvideti. Ne. Za vsakega posameznega bi še nekako razumeli. Ne. Ta interferenca vseh teh zadev je pa zaenkrat je to v obliki zgodbic, ki imajo racionalno razlago kot možnost, da se lahko zgodijo. Ne. Spet smo pa, seveda, regulacija to lahko na nek način uredi. Je pa res, da ta cikl sprejemanja zakonodaje, regulacije je pa tako počasen, da prideš v nov svet, preden spišeš do konca. Tako. In to se je zgodilo zares z tem, recimo, Evropskim AI Actom. Ne. To se je začelo tam, prve ideje so bile tam 2019, ne, lih takrat, ko se je COVID začenjal, ne, tam 10. januarja, se spomnim, leta 20 je bila prvih 10 strani prišlo, no in zdaj smo leta 25, ko sicer ta zadeva je spisana in gre počasi v veljavo. No in zdaj smo 5-6 let za tem, ne. No in zdaj seveda ta zakon je, rečemo, to je edina zakonodaja, ki obstaja na svetu ta moment, ki celovito obravnava pravzaprav umetno inteligenco, ampak to obravnava umetno inteligenco izpred let, ne tista šele, ki prihaja. Ne. Not ni elementov, cel kup elementov ni. Kar v tem tempu res pomeni 100 let, ne, ali pa 50 let. Ne. To je spisan za čist drug časa. Ne. In to ima zdaj Evropa, ima to, medtem ko so si Američani pa Kitajci pustili, niso sprejeli nobene zakonodaje, imajo samo take, nekakšna pravila lepega obnašanja, ne, ker si vlada in ta velika podjetja nekako so sklenila sporazum, kako se reče, prostovoljni kontakt, nekakšen prostovoljni sporazum, prostovoljno pomenili, da so podjetja morala, ne, to prostovoljno sprejeti. Nek dogovor. Dogovor, da vlada reče, vi kar fajn hitro razvijajte naprej, pa probajte se lepo obnašati, če bo kaj narobe, popravite, lepo se obnašajte, vi bomo pa pomagali. Podjetja so rekli, lepo se bomo obnašala, bomo šli s polno paro naprej, in tako je v Ameriki in tako je na Kitajskem. Ne. Nimajo zakonodaje še. Ne. Ja, zelo zanimivo mi je bilo to, kar sva prej o tem AI znanstveniku govorila, ker zdaj, če si čisto predstavljava, da je ta sistem res inteligenten, ko bo dobil nalogo, ki mu jo mi damo ljudje, rekel, premalo sem inteligenten, da lahko to rešim, jaz moram najprej sebe izboljšati, da bom lahko to nalogo boljšo opravil. Ne? In se mi zdi, da tudi če ne gremo v to sfero, da se AI sistemi sami sebe izboljšujejo, že to je po moje iznajdba stoletja, brez tega samo izboljševanja. Sam se mi zdi, da pa ko pridemo v sfero tega, da AI izboljšuje svojo kodo, pa sebe natrenira, pa zorganizira sisteme, da bo naslednja njegova verzija boljša in potem to spet ponovi. To je zdaj čisto filozofsko, ampak tako pride do neke eksplozije inteligence, mogoče celo nekega božanstva v tej sferi, ki ga mi ne moramo razumeti, ker je toliko bolj napreden v tej sferi. In tukaj se mi zdi, jaz recimo kupam ta argument tveganj pa nevarnosti v tem scenariju. To, kaj bo Kitajska, Amerika, se mi zdi, da smo imeli jedrsko orožje, pa malo podobne stvari so, ne. To pa še nismo videli nikoli. Tega nismo videli še, ja. In to sploh ne govorim o 50 letih, ne. To govorim o 20 ali pa 10 letih, ne.
Še manj, zares je za nas to presenečenje prišlo, se pravi, leta 2022, ne, mi, ne vem, en ožji krog ljudi videl to, recimo nekaj mesecev prednji je bil ChatGPT prišel konec novembra, jaz sem videl to avgusta, stvar je bila pa narejena tam nekje spomlad 2022, no, tako nekako je bilo, ne. In to je šlo, to gre tako eksponentno gor. Vse eno od teh predavanj, ki jih imam, pokažem na začetku 10 indikatorjev, ne, razvoja umetne inteligence, ki grejo vsi eksponentno gor. Torej, investicije, sposobnosti, cena na sposobnost pada, ne, eksponentno. To je zelo pomemben detalj tudi. Tukaj je še več, se mi zdi, da ljudje, ki uporabljajo ChatGPT, takrat je bil 20 evrov na mesec, zdaj je 20 evrov na mesec, ker ne uporabljajo API-ja, ne razumejo, da je v bistvu največji napredek bil na stroškovni strani, da je to šlo za za isto inteligenco 500-krat pa 1000-krat dol v enem letu. Ne? Potem pa investicije, če pogledate, letošnje investicije v umetno inteligenco so neverjetne. Ne? Dobro, če sam pogledate, ne vem, Google je 80 milijard dal noter, mislim, da Meta 60, Amazon, ne vem, z glave, potem je ta deal Oracle, OpenAI pa SoftBank 300 milijard, ne, za data centre. Evropa je tle nekje v rangu nekaj 10 milijard, ne, recimo skupaj. Ne. In tako naprej, to so neverjetni zneski, ne, ki seveda predstavljajo tudi rizik za investitorje, ne, jasno. Ne. Predvsej se govori tudi, da je to zdaj en balonček, ki bo lahko počel. Ja, morda bo počel na finančni strani, nikakor pa ne bo počel na strani sposobnosti. Dejansko prihaja do nove kvalitete. Ne. Na finančni strani pa, gledajte, lahko tudi poč pri takih zneskih, ki je kakšna stvar. Ne. To je še en vidik. To sem predvsem hotel reči. Množica indikatorjev, ki dejansko so vsi, imajo eksponentno naravo. Ne. Zdaj, dajmo pogledati, kje v naravi pa poznamo efekte, ne, ki imajo eksponentno naravo. Recimo, tipično so to te fazni prehodi, ne, jih poznamo, narava pozna take procese, ampak to je recimo primer. Kaj je to, fazni prehod? Fazni prehod je recimo, ko gre voda iz vode v led, recimo, ne. Recimo, takrat se... vedno hitreje, ker tako, in potem se ustali v neko novo normalnost. Iz neke stare normalnosti pride v novo normalnost. No in tisto vmesno obdobje, ne, ko se pretvarja, ko se voda kristalizira, ne, v bistvu se na nek način se voda optimizira, ne, energija gre ven, ne, in na koncu dobimo kristal, led mu rečemo. Ne. In to je super optimizirana struktura glede na vodo, ki je tukaj kaotična. No? Zdaj si pa predstavljate stanje umetne inteligence pa tehnologije pred, ne vem, 5 leti, pa to proti čemur gremo. Ne? Mi smo zdaj v tem fazi kristalizacije te nečesa novega. Ne? To je v bistvu prehod iz enega agregata, iz stare normalnosti v novo normalnost. Ne? In seveda to se tako hitro dogaja, ne? Tudi pri vodi se to zelo hitro zgodi, fazni prehod je ravno to. Traja nekaj časa, ampak je zelo hiter. Ne? In no, nekaj podobnega recimo se zdaj dogaja kot v družbi, no, recimo zaradi te tehnologije. Ne. Saj tudi internet je, recimo sicer bilo bolj počasno, ampak internet je tudi naredil tak prehod, ne, ker naenkrat se morala družba prilagoditi. Je trajalo res, da nekih, ne vem, 10 let, skoraj da 8-10 let, tudi sem, kaj gledamo. Ne. Ja. Recimo, web je bil tam leta 93, ne, nekako prišel ven, da smo lahko pognali. Tam nekje ko leta 2000 so se ljudje še sprašvali, ali zdaj to je ali ni, po 11. septembru, takrat pa ni bilo več dvomov, ne, takrat je pa bilo to, tisti bil tak zelo pomemben dogodek, ki je zbrisal vse dvome, zato je šla taka investicija v te tehnologije za kontrolo, zaradi pod pretvezo varnosti, pa verjetno je bilo treba tudi do neke mere. Ne. Ampak to je kot koncept, hočem reči, narava pozna to prehajanje iz
stare normalnosti v novo normalnost. Ne. Fazni prehod, to imenujemo. Ne. Voda je pa tak lep primer. No. Sej poznamo to kristalizacijo tudi druge. Ne. Tudi kristalizacija družbe, če hočete. Ne. To je, pogledajte, mesta imajo tudi strukturo kristala, ne, če hočete. Ne. Ja, ne. So rabile se optimizirati glede na transport, glede na vse. To je tudi pač nekoč mesta, stara mesta so bistveno bolj konfuzna. Ne. Ko se je čas začel hitreje vrteti, so se morala tudi mesta optimizirati. Ne. To je bila tudi ena taka stvar. Ne. Sicer bolj počasno, ampak Američani se ne znajdejo v evropskih starih mestih, ker je vse krivo neki. Ne. Tako nekako. No. No, zdaj se, če se vrnemo na umetno inteligenco, je podobno. Ne. Torej, ta tehnologija in tak enabler, ne, tehnologija, ki omogoča pravzaprav vrsto novih zadev. In to je to polje, ki se odpira pred nami. Ne. Kako bi pa definirali splošno umetno inteligenco, ker ko sem se z Juretom pogovarjal, Leskovcem, je rekel, da je že tukaj. In splošno to me je presenetilo. Ja, tisto, kar mi vidimo zdaj v laboratorijih, skoraj lahko rečemo, da je res, ja, recimo ta avtonomni znanstvenik, ne, to je že tle nekje. Ne. Zdaj, moram reči, da se vsi, torej recimo na teh mednarodnih telesih, ki skušajo regulirati pa nekako definirati stvari za potrebe pravnikov in vseh zakonodaj in tako naprej. Recimo na OECD-u je splošna umetna inteligenca, torej ta AGI, Artificial General Intelligence, je prepovedan termin, se ga ne omenja. Zaradi zmede? Zaradi pomanjkanja dobre definicije, torej taka operativna definicija, ki se jo uporablja, je, da bo AGI takrat, ko bo računalnik opravljal večino del, ki jih ljudje delajo. Katera dela, kaj ta večina, nejasno. To je bila praktično še vedno ena taka slaba, neoperativna definicija. Lahko se nekaj vprašam. Meni se zdi, itek sem laik, pa tole bo naivno, ampak se mi zdi zelo enostavno to definirati. Imeli smo nekaj, kar smo rekli Turingov test. In to je bila zelo taka luškana, simple preverba. Če AI sistem prestane Turingov test, a ne, je to nekaj posebenega in jaz četam z sistemom, ne vem, in na drugi strani človek, ali je sistem in mene on prelesičil in prestavil Turingov test. Jaz mislim, da lahko čisto isto naredimo za splošno umetno inteligenco in sicer jaz dam task človeku preko maila. In ta task je lahko kakršenkoli task, ki ga lahko nek povprečno inteligenten človek, ki ima vse končine, pa neke sposobnosti lahko upravi. Ne? Se pravi, rečem, iz trgovine rabim to, pa na banki rabim to, pa pooblastilo ti dam, pa to. Recimo moj nek asistent v fizičnem svetu. Ne? In jaz mu mail pošljem in on pride nazaj z replajem, to je urejen, tukaj so listine, tukaj so dokazi, da je to urejen. Ne? In takrat, ko jaz kot človek ne bom mogel definirati, a je to človek izvedel, a je to izvedel AI sistem, jaz bi takrat to rekel, evo, to je splošna umetna inteligenca. Zakaj splošna? Zato, ker se je mogla premikati v različnih poljih in domen, da je rešila te moje probleme. Ne? Zakaj tako ne? No, sej na nek način ta definicija, za katero sem rekel, da je relativno neoperativna, saj za regulatorje, ne, to nekako vsebuje. Ne? Zdaj pa ta definicija nekako reče, večino nalog, ne nujno čisto vse, ne, ampak večino nalog. No, zdaj pa, tudi vsak človek ne more. Ne more. No, zdaj pa, nekih nalog, katera je ta večina, tle ni prišlo do nobenega konsenza. Ne, recimo, ne. Razumem. S tem, da je ta AGI, torej umetna splošna inteligenca, ta ne bi bila nekje na nivoju človeka. Ne.
Ne. No, zdaj se vmes še pojavil ta termin super intelligence. Ne. To sem malo prej govorila, ne? Kakšen sistem, ki sebe izboljšuje. Tako, ta je pa še en nivo više. Ja. Tam gremo pa proti temu, da ne bi umetna inteligenca občutno presegala človekove sposobnosti. No, zdaj se zelo dobro je to ločiti, te marketinško rabo teh terminov, pa operativno. Ne. Torej, zdaj znanstveniki nekako se malo izogibamo tega AGI-ja, ker je res slabo definiran. Zdaj ta test, kot ste ga predlagali, to bi recimo imel smisel. No, vmes se je pojavil nedavno, mislim, da mesec, 2, 3 nazaj, en zelo celovit članek, ki skuša to zelo na noge postaviti, to definicijo. Recimo, to sem prej še hotel povedati, da recimo, da je ta stvar zdaj precej bolj definirana. Ne. Medtem ko ta super intelligence je pa seveda open-ended. Ne. Zdaj pa, recimo, da imamo neke 3 ali pa 4 skupine ljudi, ki uporabljajo ta termin, ne, smo rekli znanstveniki, regulatorji, ne. Torej pravniki morajo tudi biti zadovoljni s tem definicijam, ne. Zato da znajo opredeliti, kam paše. Potem so pa firme, ki to, ne vem, delajo, in potem še seveda marketing ljudje, ki pa čim je en termin zaseden, si bojo novega spomnili. No, in zdaj so to neke vsaj 4 skupine, če ni še kakšna več, ki uporabljajo to terminologijo. No, in ravno zaradi te zmede se mi zdi, zdaj to mora nek konsens približen biti. Recimo, prej sem rekel, ne, smo za definicijo umetne inteligence, ne, smo rabili tistih nekih 17 mesecev v nekih 2 rundah, ne, da smo dosegli konsens. To je bilo pomembno, da je bil konsens čez 40 držav. Ne. To pomeni, na koncu je bilo glasovanje in je moral vseh 40 držav je moral dvigniti roko. Ne. In 1 uro pred glasovanjem smo še popravljali neke besede noter, no, po 17 mesecih, ne, samo tako, da povem. Ne. Tako da je bilo... In kaj je definicija? Najprej nismo definirali umetne inteligence, ampak smo definirali sistem umetne inteligence. To je nekaj, kar lahko primemo. Ne. No, in smo rekli, definicija nekako se tako začne, sistem umetne inteligence je strojno osnovan sistem, machine-based system. Ne. Torej, tle je bila že recimo debata. Ne. Evropska komisija je zahtevala, da je software-based system, da ni machine-based. Je bila kar neki debate, ne. Takrat je ravno Slovenija imela predsedovanje in smo nazaj obrnili, ne, na machine-based. Ne. No, potem bila pa v prvi verziji smo imeli nadaljevanje, tega je bilo kjer je human defined, to pomeni, da človek definira nalogo, cilje pa zaprav, ne, tako, human defined objectives. Ne. Torej, kaj zdaj tle, da je človek na začetku, da je defined, da je definirano, pa da so neki cilji. Ne. Ok, cilji se, recimo, da se še strinjamo, no, to smo kasneje morali spremeniti, da ni več človeka not. Torej, to je bila velika bitka, 3 mesece trajala, a bo beseda človek ostala not ali ne. Ne. Ena cela skupina držav, ne, Finska, Estonija, Francija, Češka, Danska, morda še kakšna, bil blok držav, ki je zahteval človek ven. Na drugi strani je bila Poljska, Turčija, da človek pa mora ostati. Ne. Se pravi, njihov argument je, da ne rabi človek definirati ciljev, tako, pa je to še vedno umetna inteligenca. Tako. Jaz mislim, da je to smiselno. Ker to, kar se zdaj dogaja, je, da stroji dajo navodilo strojem. Ne. Tako, in ne moramo pa reči, tisto pa ni več umetna inteligenca, ker je stroj idel. Tako da je na koncu človek, beseda human je ven zletela, ne. Potem je defined. Ne. Torej tam v definiciji res nobena beseda ni naključna. Ne. Defined postavlja to neka definicija. Ne. To, kar zdaj dajemo, prompte, ki malo tako približen opišemo, kva hočemo, to ni definicija. Ne. Tako da imamo zdaj implicitni in eksplicitni cilji. Ne. Torej, implicit and explicit objectives. Ne. Potem pa, da podatki pridejo noter in potem se naprej zavrti
In potem pridemo do tega modela, ne, ki ga mašina sestavlja, in potem mašina pač da od sebe bodi si vsebino ali pa nasvete in tako naprej, neko naštevanje parih zadev, in potem sta na koncu še dva pomembna stavka, da te sistemi operirajo na različnih nivojih avtonomije, torej bodi si polna avtonomija, bodi si praktično brez avtonomije, ker človek to samo uporablja, in adaptivnost. Ne? To sta še uvedena, te dva termina bila potem. Ne? No in zdaj, to sta dva stavka zares, ne? No in zdaj pa, kaj se je, zakaj je ta stvar dobra? Ne? Torej, zato, da te dva stavka razumemo, zadaj še enih dokument, enih 5 strani, ki ga treba prebrati, da zdaj vsako besedo človek dobro razume, ne? Potem pa v ozadju je pa pravzaprav ta povratna zanka, ne? Torej, povratna zanka, ki jo vpišemo skozi ta dva stavka. Ne? Zdaj se pravniki v precejšnji meri, pa veliko ljudi nezadovoljnih s to definicijo, ker niso dobro pogledali razmisleka zadaj, se mi zdi. Torej, pravniki bi si želeli, pa tudi drugi, ne, eno zadevo, ki loči, kaj je umetna inteligenca, pa kaj ni. Eno stvar. Ni ene stvari, ki bi ločilo sisteme umetne inteligence od sistemov neumetne inteligence. Ne. Tako da tlele zdaj v bistvu skozi to definicijo je množica elementov, preko katerih lahko zdaj ločimo, kaj bi bil sistem umetne inteligence, kaj pa ne. Cilj pa je, da na koncu, recimo, če pride neka zadeva pred sodišče, ne, da sodnik lahko najprej sploh opredeli, a je to stvar, a je ta sistem, v katerem se razpravlja, umetna inteligenca ali ni. Ne? Torej, skozi množico teh, mislim, da se reče kumulativni argument, ne? Skozi to je pravniški termin, ki sem se ga naučil po pot, preko množici teh elementov se da potem nekako približno ločiti. In ta definicija kar drži, moram reči, pa za dogleden čas bo še kar držala. Ne? To, kar ste mi zdaj razlagal, pa koliko časa se je pisala ta definicija? Torej, v 2 blokih je bilo, prvo je bilo 8 mesecev, potem pa, to je bilo leta 19, potem je pa se ta LLM pojavil in smo morali popraviti, smo popravili zares samo 3 besede, zares ne, pa 3 termine, ta človek, pa adaptivnost smo dodali, pa še eno malenkost, pa inference smo še dodali. No, tam je to je bil ta ena beseda, infer, to je bilo, ne vem, pravniki niso razumeli na isti način kot mi, ne, in to je bila tudi dolga zgodba. Ne. Torej, to pa je bilo pa še 9 mesecev. Ja. A se vam zdi tako, ko imate prijatelje v Ameriki, pa je tam druga miselnost, pa ne vem, koliko imate stikov s Kitajsko, ne? Zdaj glih berem knjigo Breakneck, pred kratkim je prišla strani enega Američana, ki je živel na Kitajskem, pa je v bistvu Kitajca, ne, originalno. In glih te razlike med kitajsko miselnostjo pa ameriško miselnostjo opredeljuje, pa skozi AI, pa tehnologijo, pa to tekmo, ki se nam dogaja. Ker to, kar sem zdaj poslušal, se mi zdi zelo taka evropska stvar za delati. Ne? Mi smo zdaj mesece in mesece porabili za neke tekste. Ne? Medtem ko, po mojem mnenju, pa izkušnjah, na Kitajskem stvari sestavljajo pa gradijo, pa pol naknadno razmišljajo. In se mi zdi, a je to naša hiba v Evropi, ki nas bo drago stala, ki našo družbo vodijo na nek način pravniki, pa to se tudi v Ameriki dogaja, ne? V Washingtonu. Ne? Pravniki vodijo družbo, medtem ko na Kitajskem družbo vodijo inženirji z inženirsko miselnostjo. Ne? To me malo zanima, kako vi razmišljate o tem. Ja, spet večplastno. Torej, v teh debatah, recimo, prej smo se v tej definiciji pogovarjali, tle konkretno je bil OECD kot mednarodna organizacija in tle so morali Američani dati
torej NIST, ta National Institute of Standards, to je zelo izdelana inštitucija. Oni so morali seveda dati strinjanje, ne. Na naši strani Evropska komisija, ne, ki imajo tudi, so recimo strokovnjaki izdelani, ne. Pa vse države, plus Japonska, Avstralija, Nova Zelandija, to, kar je pač OECD, pa Koreja, ne. Torej, o definiciji, to je bila in to je bila sprejeta tudi na UN-u potem kasneje, ta definicija. Zakaj OECD dela in zakaj ne Evropska komisija dela? Zato, ker, kot so sami povedali, zato, ker bi bilo konsens na evropskem nivoju veliko težje doseči kot na OECD-u, kjer so skoraj da vse iste države, not, ne, ampak način dela je čist drugačen, no, tako da tam smo lahko zelo hiter, še vedno ni bilo zelo hiter, ampak če bi se to spravljali v te evropske demokratične procese, bi to trajalo in bi bilo bolj kompliciran. Torej, tle je bilo potrebno, se mi zdi, neko razumevanje. Ne. Zdaj, Kitajci niso sodelovali, zato pač, ker niso v OECD-u, čeprav zdaj ta geopolitika je tako komplicirana, zdaj se menja to, ne. So bili, pa pol niso bili, zdaj niso, ne. A mogoče spet prišel čas, ko bojo dobrodošli za te pogovore, ne. Ampak kakorkoli, to je. No, zdaj pa, Evropejci zelo radi nekako reguliramo, oziroma nek lokalni športo za eno sfero ljudi, ne. Pod pretvezo, pa ni nujno sam pretveza, tudi z dobrimi razlogi, da zaščitimo sami sebe, demokracijo in tako naprej. No, zdaj imamo pa druga sistema, ameriški smo rekli in kitajski, ne, kjer v Ameriki vodijo to velika podjetja, ne, in dejansko Washington samo opazuje in upa, da bojo v tej tekmi zmagali, ne. Se na koncu zreducira to zares na, 4 podjetja, ne, OpenAI, Google, Meta, Meta ima zdaj malo težave, ne, recimo Amazon, Apple malo zaostaja, ampak ima tudi strašno kapaciteto, pa Oracle se priključuje, pa Microsoft sem pozabil še povedati, ne. To se zreducira in to so ljudje, se vsi poznajo tam, praktično, to ni veliko skrivnosti med njimi, ne. Antropik, no, seveda sem pozabil, če omeniti. Pa prehajajo eno drugega, pa so povezani tako ali drugačne. Na Kitajskem, ne, je pač tudi nekaj podjetij, ne. Huawei, potem je pa par manjših, DeepSeek, ki je naredil velike korake, zelo pomembne, ne, se mi zdi. Potem je pa še, ne vem, Alibaba, absolutno, pa potem je še ta Zipu, z.ai, če pogledate, to je ten zelo dober. No, tam poznam recimo... GLP, ne? GLP, to je njihov, ja. No, tam poznam tega scientific direktorja, no, ki je profesor na Tsinghua univerzi, ne. Še tle v Sloveniji bil večkrat, ne. Če pogledate njegovo sliko na webu, je bled v ozadju, ne. Silno pametni so. Mislim, Kitajce, te, ki jih poznam, ne, iz te Tsinghua, to so briljantni ljudje. Glejte, ne vem, tam en študent je sprejet, to so dodiplomski študenti, so sprejeti tako iz cele Kitajske, približno 31,000 ljudi je sprejet, ne. To je tisti verjetno so naredili krivico mnogim ljudem, ki so bi tudi zaslužili biti tam, ampak tisti ki je izbran, je pa res dober, ne. Ja, konkurenca res. Ja, in tam so sami taki, ne, torej perfektna angleščina, prijazni, celovite osebnosti, super inženirji, mislim, nič, karkoli bi človek rekel, čez njih bi bila krivica ali pa fovšija ali pa kaj tazga, ne. Torej, res briljantni ljudje. No, in takih centrov imajo Kitajci nekaj, ne, spet ne super velik, ampak nekaj, ne. Tudi če pogledate zdaj, ne vem, znanost, po raznih kriterijih so zdaj Kitajci že 2-3 leta pred vsemi ameriškimi pa evropskimi inštitucijami, ne. Nobelovih nagrad imajo pa zelo malo, ne? Mislim, da eno. Ja, ne znam komentirati, AI nima svoje Nobelove nagrade, ne, ima pač... Mogoče še prezgodaj, ampak tako generalno, ne? Generalno, ja.
težko komentiram te procese. Stvari se tako hitro dogajajo, Nobelova nagrada je pa en koncept iz morda preteklosti. To je mogoče en komentar, ne vem, ali je čist pravilen ali ne, ampak recimo, da to ni nujno merilo. Merilo, recimo, če gledamo število publikacij, število, ne vem, tudi citiranj, pa neka povprečna kvaliteta, ne. Po kvaliteti zaostajajo rahlo, ampak gre tudi navzgor. Mi merimo te zadeve za OECD, delamo sistem, ki meri umetno inteligenco, zato te številke dobro poznamo. In ja, niso hec. Ne. Industrija mečken zaostaja, ampak zelo pospešeno dohiteva. Ne. Imajo pa res ta top-down, medtem ko je pri Američanih bolj, nam rekel bottom-up, ampak bolj od srede navzven. Proti gor. Evropa pa nima nobenega velikega podjetja. Glede, naše največje podjetje tukaj SAP, nemško, ki pa se s tem ne ukvarja. Mistral je, iz Francije. Mistral je pa, torej zdaj govorimo o big teh podjetjih. Okay. Mistral je pa res francosko podjetje, ki je naredilo ta model, ki dela solidno, ni prva liga, je nekak druga liga, recimo. Ja, in v tej industriji je to skoristo si na koncu. To je en vidik, drug vidik je pa to, da zdaj so financirani v dobri meri z ameriškim denarjem. Tako da je že iz komentarjev, ki se pogovarjamo, je to že težko reči, da je to še to zagotovo ni čist več evropsko ali pa francosko podjetje, ampak je tako precej ameriško tudi. Ne. Ja, vem, da se Macron vedno hvali s tem podjetjem. Ja, ker to je edina stvar, ki jo imamo še v Evropi, zares, te sorte. Nemci so imeli nek svoj odgovor, to je ta Aleph Alpha, podjetje, ki pa je pred letom in pol približen septembra 24, so nehali to delati, ker so se investitorji pa udeleženi, nekako je bila ena taka neprijetna saga in so se razšli in je pa vse skupaj šlo. Nehali so tekmovati v tej bitki za modele. Čeprav od denarja je bilo, mislim, da možno dost, ampak se nekako, koliko sem razumel, v teh intelektualnih pravicah se niso znali dobro zmeniti. To je mogoče en tak posledica tega, kar sem prej omenil, a ne? Ja. Mislim, mi Evropejci, ne vem, če tako, mislim, mene srce boli vsakič, ker to razlagam in to večkrat na teden moram razlagati, ne. Enostavno, tako se mi zdi, ker smo razvajeni preveč. Vse je tako, življenje je lepo, ne vem, laufa, vse, da si ne bi želeli kakšne prevelikih sprememb, premalo se borimo na nek način. In seveda ta na nek način razvajenost, pa ta prijetno evropsko življenje ima tudi svojo ceno potem pri tem razvoju veliko. Kitajci so neverjetno delavni, Američani v teh, se je to zelo malo Američanov zares tam not dela, pač so zbrali te zelo pametne ljudi, so tudi naši tam, v DeepMindu sta recimo dva naša iz Štefana, recimo. A res? Ja, nisem tudi jih lahko povabite, ko boste tele. Ja, bom pa prvo zdaj preveril, bom povedal, lahko da tlele, Mitja Trumpuš, recimo, mislim, da bi znal biti tlele te dni. In je prav jedel do teh zadev. Pa, v Londonu dela? V San Franciscu, v Londonu dela pa Nena Tomaša, to je pa tudi naš bivši doktorski študent, tudi zelo zanimive stvari dela. Ja. Se bo Kristina kar lotila, ko sliš tole? Tako da ne bom, ker ste povedali imena, pa bomo šli v ta proces. Vse lahko dam kontakte, rade volje. Tudi mislim, da kolikor lahko povejo. Neformalno mečkam več povejo kot formalno. Ampak to morate razumeti. Ampak imajo seveda svoje poglede in vidijo stvari še malo bližje kot mi. Tako da imamo nekako, ampak zdaj tle nekaj lučnic, zdaj sva se dotaknila, ne vem,
eno tekmovanje geopolitično, smo se tega dotaknila, ne vem, Amerika, Kitajska na en stran, Evropa nekje na sred, ne ravno kompetitivna ta moment, ne. Potem je tekmovanje med podjetji, ne, to je drug nivo, kjer se tekmujejo za tržni delež, ne, to je strašna bitka med OpenAI-om, Googlom, Tropicom in Kitajci, ne. In potem je seveda podobna bitka tudi na strani znanosti, pa bitka za aplikacije. Mislim, tako strašno tekmovanje je trenutno, ne, na vseh teh nivojih. Ne, zato, in to je gonilo zdaj tega razvoja pa napredka. Ne, ja. Kaj bi pomenilo, da ena država zmaga AI bitko? Ker to mi nikoli ni bilo čisto jasno. Ker a bi lahko rekli, da je ena država zmagala internet? Ja, mogoče Amerika, ne, ker ima največja podjetja, so išla iz tama, ne, recimo eno primer je Google, ne, pa potem social networki, pa mobilna revolucija je Apple, ne, pa tako. Ampak kaj bi pomenilo v AI tekmi, da ena država zmaga? Pa koliko se vam zdi nevarno, če delite mnenje kolegov iz Antropika, da je nevarno, da bi Kitajska zmagala AI tekmo? Ja, ponovadi se ta debata vedno prevede na zelo preprost scenarij v resnici. Recimo, da pride do svetovne vojne. Tisti, ki bo imel boljši AI, tisti bo zmagal. Na to se vedno prevede. To je vedno v ozadju, v tej debati se vojaške strani sploh nisva dotaknila, so samo v civilni sferi se pogovarjali, ampak to je vedno v ozadju je to. Ne. Torej, droni od tistega, ki bojo boljši, tisti bojo, ne vem, zmagali. Tisti, ki bojo znali bolj planirati, ne vem, supply chain, bitko in tako naprej, tisti bojo zmagali. Na koncu se vedno prevede na ta ultimativni scenarij. Pa cyber vojskovanje, ne? Pa cyber, to je da pohekaš v bistvu. Ne, tisti moment, kad droni od nasprotnika zmagajo, takrat ljudje lahko samo rečejo, ok, nimamo kaj dosti več za početi. Vedno se to je v ozadju zmeri. Ta misel, ne, ki pa ni čisto očitna, ne, ko se pogovarjamo. Poglejte, ukrajinska vojna bila čisto drugačna, če ne bilo AI-ja že zdaj. Ne. Lansko leto, približno v tem času, morda še mesec pred tem, recimo, da je 13-14 mesecev, so me kolegi upozorili, da je bila prva popolnoma cyber bitka dronov brez ljudi. Rusi proti Ukrajincem. To pomeni oblak roj, ne, kot bi rekel, dronov iz ukrajinske strani in roj iz ruske in so se pač bojevali, dajmo ustati pri tem, ne vem, kva je bilo, jaz sem pogledal, res ta bitka ima celo svojo Wikipedia stran, se jo omenja. Recimo, to je primer en tak zgodnjega signala, kako te stvari lahko izgledajo v prihodnje. Zdaj pa, ja, v bistvu, ja, odgovarjam še vedno na vprašanje, kdo bo zmagal, kaj pomeni to zmaga v AI. Torej, če imaš bolj sposobne sisteme, torej in robotske v fizičnem svetu in v digitalnem, pomeni, da si praktično tvoja volja lahko obvelja. Ne, tako nekako, ne. Zdaj pa, to pa seveda merimo čez neke indikatorje, tam je zdaj LLM boljš odgovarja ali ne in tako naprej, ampak v resnici je to v ozadju razmislek. Ne. To je v bistvu endgame, ne, da imaš te sisteme, ki so boljši. Ampak sej, kakor zdaj vidimo, ne, sicer med podjetji bitko, nekdo da ven nov model in je najboljši, ne, po nekih benchmarkih. Testih, ki so... Potem prej drugo pa spet. Ja. Ne. A ne bi se tudi dogajalo, ne, se pravi Kitajska pa Amerika, recimo, če Kitajska pride blizu, mogoče so čipi zdaj neka omejitev za njih. Čipi so absolutno omejitev, ja, seveda. Potem bi se pa to lahko dogajalo, ne? In zdaj kaj je pomembno, kdaj začneš svetovno vojno, da imaš takrat ti boljši model? Mislim, tle se zdaj moramo reči, v navadni debati se pogovarjamo o modelih, pa tako naprej, v resnici se zdaj pogovarjamo že veliko bolj kompleksnih sistemih, ki so taki, kot sem prej rekel, agentni sistemi, kjer so modeli samo Lego kockice nota zdaj že, ne, ki se pa povezujejo v eno tako, recimo, gledajte, če imate
roj dronov, ki jih, ne vem, če jih je tam 1000 v zraku, to ne more 1000 ljudi kontrolirati. Mislim, že sinhronizacijami, torej te mašine morajo biti zares avtonomne. Avtonomne, drugače se ne da boriti. To pomeni, imamo že avtonomno orožje takoj. Potem torej, avtonomna orožja, potem avtonomna pomeni tudi to, da nima komunikacije več do zemlje, zato ker komunikacijo se da ali prestrešiti, ali pa kako se reče, šum ustvari, da praktično niti GPS-a nimaš več, torej te motilci signalov so tako močni. To pomeni, da to so dejansko avtonomni roboti, ki se bojujejo, ki eventualno imajo, ne vem, neko lokalno komunikacijo do sosednega, ker vse ostale stvari so prekompleksne, da bi jih človek še upravljal lahko, plus komunikacija, smo rekli, se da z motilci tako uničiti, da samo avtonomni še lahko delajo. In zdaj smo pri avtonomnih robotih, ki se sami odločajo, koga bojo, koga navijo potokali. Na podlagi nekih pravil, ki jih imajo. Na podlagi nekih generalnih pravil, tako. Torej, ostaja še vid, pa tiste naprave, ki jih imajo pač gor. In te zelo sposobne zadeve se da narediti, te verjeli, ampak to stanejo tako. Ne vem, to, kar vidim, da tudi v Sloveniji delajo ene firme, to za 40-50 evrov se enega takega da narediti. To ga sprintaš, to ni, da ne vem, ga je treba kaj, ne vem, kva zlagati. Ga pritisneš, počakaš, se sprinta in odleti. To ni nekaj, ki bo, to je. To že tle znamo delati. Mislim, mi konkretno na Štefanu tega ne delamo, ampak v Sloveniji se pa to že dela. Kaj pa ta open source kitajski strategija v bistvu? Zakaj to počnejo na ta način? Malo lahko to opiševa, se pravi, zaprti modeli iz teh znanih podjetij, pa imamo pa odprtokodne modele oziroma na podlagi odprte kode. Zakaj so Kitajci šli s tako strategijo? Vtis je sledeč, da torej najprej so mečken zaostajali, časovno so zaostajali tako recimo pol leta, leto. To je en razlog. In s tem, da so bili open source, so, bi rekel, postali bolj privlačni, ker jih ni bilo treba plačevati. No, ampak še vedno, te modeli so, če tudi so silno dobri, so silno dobri, ampak so odprtokodni. To je zdaj spet privid na nek način te odprtokodnosti. To, da ga pa poganjaš, rabiš pa zelo drago infrastrukturo še vedno. To pomeni, da na koncu strošek je še vedno lahko velik. Mislim pa, da je glavni razlog je to, da ker dohajajo Američane, ta odprtokodni so naredili pač enostavno, še vedno so dosti cenejši, v vsakem primeru, tudi če rabiš infrastrukturo. S tem so pokrili uporabnike, ki jim ni bilo treba plačevati, ali pa ne toliko, vse ameriški stanejo $20 na mesec, ampak za mnoge ljudi to preveč. Tlele pa dajo, ali bodi si za ston čist, bodi si je bistveno cenejši, to je en razlog. Drug razlog je, se mi zdi, tudi čist geopolitičen, da se velik del sveta je ne pokriče s temi LLM. Mi smo zdaj tlele, najbolj privilegiranih državah, Evropa, Amerika in deli Kitaj, pa še to ne povsod, to smo zdaj tlele v centru Ljubljane in mi to imamo, ampak večina sveta ni pokrita še s temi modeli. In zdaj, če nekdo pride z zastonskimi modeli, je seveda toliko bolj privlačno to narediti. Tretji pa jaz mislim, da Kitajci enostavno probajo svojo tehnologijo, enostavno jo čim bolj razširiti, zato ker povratno čez to lahko potem odvisnost naredijo
na lastno tehnologijo. To je zdaj sam prvi val, potem drugi val bojo še morda čipi pa druge funkcionalnosti. Torej, modeli so res, da ena taka osnovna lega kocka, ki če jo imaš, potem na to lahko obesiš še druge stvari. Sam kaj ti pa pomaga, če če je odprto kodna stvar, je v bistvu vseeno je bila narejena v Ameriki, je bila v Franciji, je bila na Kitajskem, vse je od tiste točke, ko ti to ven daš, potem lahko kdorkoli to uporabi in sam poganja. Kaj imajo Kitajci od tega zares, ko ti neko stvar streniraš, ogromno časa, energije si porabil in potem jo daš ven zastonj. Ali da samo nagajajo v bistvu. Promocija lastne kulture, namreč te modeli imajo tudi svoje, bi rekel, dajmo reči, pristranosti, bias, kot bi rekel po angleško, ki so seveda pri kitajskih modelih, pogledajte, že pri zahodnih modelih, če pogledamo Google, ki je mečkem bolj tak woke, recimo, pa OpenAI tudi. Zdaj so to ful popravili. Zdaj Gemini kar na hard. Je že tudi, ampak v primerjavi z recimo z nekim Grogom, od Elona Muska, kjer je pa praktično so skoraj vse, ne čisto vse, zavore nekako sproščene, je že velika razlika, recimo. Grok, samo Grok, recimo, če pogledamo. Silno dober model ratov, tudi smo ga pozabili omenjati, ko smo naštevali modele. XAI, ja. No in na podoben način, zdaj jaz ne vem kako, ampak to vsekakor ni težko narediti v tem učenju, da model na določene teme lih mečkan, a veste, tako, kar se pogovarjal z, ne vem, zdaj v slovenski politiki govoril z levičarjem pa desničarjem. V istih temah bi znala ista dejstva morda povedati, ampak na čist drug spin. No, tako približno te modeli tudi lahko v istih stvareh povejo na en ali pa na drug način. To je recimo en del vpliva, ki mislim, da je tudi pri Kitajcih, pa tudi pri Američanih v končni fazi, pa tudi pri Mistralu, vsak mečken dan, nekaj namenoma, nekaj pa tudi nenamenoma. Kitajski modeli so izrazito verjetno na kitajskih besedilih naučeni in že to pa naša del kulture. To ni zelo eksplicitno, je pa nekako potalno pomalem nekako tudi. Mislim, meni se zdi strateško zgledano za strani Kitajske to, če si lahko prvošel delati te odprtokodne modele, je to strateško lahko samo dobro. Zato, ker Kitajci sam to uporabljajo, verjetno, pretežno. Zdaj pa, če to lahko razširijo še v preostanek Azije, tam okoli in v Afriko, pa še kam, je to srednjeročno lahko pomembna zadeva, da imajo tržne deleže tam. Tako bi nekako razložil. Če si lahko prvošel, očitno pa si lahko. Medtem ko Američani imajo tudi vsaka od firm tudi svoj odprtokodni model, ki ni slab. Google ima tisti Gema, OpenAI ima tisti OSS, ja. Meta ima sploh tisti Llama, ki se čaka na neko novo verzijo, ne vem, kva bo. Grok je pa tako itak na pol zaston, mislim, že uporaba sama. Pa še ena dodaten element je tudi, če daješ zadeve čim bolj zaston, seveda potem pridobivaš tudi podatke. Glede, tiste države, ki so zamudile, pa firme, ki so zamudile ta val socialnih medijev, čez socialne medije se da spremljati, kaj svet dela. Google vidi vse čez svoj search engine, koga v najmanjši vasi lahko zazna, karkoli. Pravzaprav te mikrosignali so praktično vidiš svet tako na pladnju. No, zdaj potem po search engineih so prišli socialni mediji, kjer se da še malo bolj, videl še povezave med ljudmi, ker
pri iskalnikih ne vidiš povezave med ljudmi, ne? Torej, tle vidiš to populacijo, ne? Imaš tudi mehanizem kako bi rekel, propagiranja informacij, ne? Samo čez subtilno sortiranje priporočil ali pa dosežeš ogromno, ne? Twitter ali pa kogarkoli. Ne? No in zdaj prihaja ta tretji val, ne, ki so pa te LLM-ji, ki jih praktično vsa šolska populacija uporablja, ne, pa profesionalna populacija in seveda, čez to vidiš vse, ne, o čem ljudje razmišljajo, kakšne probleme imajo, še bistveno globje kot na socialnih medijih, ne, ali pa na iskalnikih. Na iskalnikih niti ne sprašuješ to globokih stvari kot tlele, ne vem, recimo, ne, če nek uradnik iz državne uprave začne tam razmišljati, spraševati o tem in onem in potem se poglobi v neko debato, se da maske izvedeti, o čem se dogaja, ne, za zaveso, ne, recimo. Za prividno zaveso, ki pa ni več zavesa. Ne. Tako da v resnici je, tako kot sem rekel, saj v teh valovih, ne, iskalniki, socialni mediji, pa zdaj te LLM-ji, ne, to je tudi to vladovanje, razumevanje dogajanja v populaciji. Pa tudi, smo rekli, tudi do neke mere vplivaš lahko, ne. Vedno se da vplivati, ne, na take zelo družba ni nič kaj dosti več kot samo en tak sistem, ki zgleda zelo komplicirana, ne? Tako kot avto je zelo kompliciran sistem v resnici, ne? Ampak na koncu ga obvladujemo z volanom, s pospeševanjem pa z zaviranjem, s tremi, bi rekel, kontrolami ga obvladujemo. No, družba pa tudi zgleda zelo kompliciran sistem, ampak se družbo da upravljati tudi za bistveno manj temi vzvodi, ne? In zdaj, če imaš zelo dober pogled v dogajanje v družbi, to pa ga lahko dobiš čez iskalnik, pa socialne medije, pa zdaj čez AI, potem seveda lahko tudi povratno vplivaš, če si zadost velik, ne. Recimo Google je zagotovo ena taka, ne, tako da to je absolutno to v ozadju tudi ta interes. Sicer firme to izkoriščajo bolj za marketing, za zaslužek, ne, države pa seveda razmišljajo o tem na drugem. Kontrola, ja. Kaj pa mislite, da je taka glavna intrinzična motivacija teh ljudi, ki so zdaj v nekem, kako bi rekel, res v ospredju gradnje te tehnologije? Ne vem, Demis, pa Dario, pa Sam Altman, pa tako ne. Ker ciniki, kar Slovenci smo, ne, pa imamo mogoče tudi malo tendenco za teorije zarote, pa ne maramo avtoritete, pa tako ne. Vem, kaj si mislijo, ne. Nočem reči v večini, ampak dosti ljudi tudi, ki to posluša. Ne maramo močnih vplivnih ljudi, ne, pa korporacij. Ampak tako vi, ki ste raziskovalec, ne, recimo Dario pa Demis sta tudi, ne. Tako, kaj je tista notranjost? A je to res to, kar marketinško poslušamo, ne? Spremenili bomo človeštvo, vse bolezni bomo pozdravili, šolstvo bomo rešili, tako ne. Iznajdbe bomo delali. Jaz verjamem, da je za te konkretne ljudi, ki ste jih našteli, pa ta krog je še bistveno večji. Altman tudi. Altman. Mislim, da tudi, da je to nekako. Glejte, te ljudje so vsi toliko bogati, da ne rabijo tudi s prstom migniti več za preživetje. Ne, to pomeni, to ni. Ne. Torej, je pa moč pa vpliv, ne. Moč pa vpliv pa ostane. Je spet na ego strani, ne. Tako, ne. Se spomnite tistega, ne. Nobody remembered second man on the moon, ne. Slučajno se ga spomnimo občasno. Ampak, moč je zagotovo tudi vpliv, ampak moj vtis je kljub vsemu, da je, jaz čisto vseh ne poznam, ne par jih poznam, ne, je zelo pristna želja iti še naprej. Ja. Torej, kaj je možno? Torej, ta umetnost možnega, ne, ta art of possible, ne. Jaz mislim, da je to glavno gonilo, zato ker, gledajte, zelo hitro se prepoznajo
taki nizke želje, za denar, moč in tako naprej, takrat ti zelo hitro, ti se zapazi že skozi komunikacijo ali kakorkoli, pa poteze, ki jih vlečejo, ne. Tlele je, saj v tej fazi, morda bo to drugače čez 2-3 leta, ne, ampak v tej fazi je tako, veliko se nam razpirajo ta nova področja, ne, možnosti, ne. Glejte, pred letom pa pol noben ni sanjal o, ne vem, avtonomnih AI znanstvenikih, ki producirajo svoje novo znanje, recimo. Zdaj je teh sistemov, nekaj, recimo, že prve investicije so, ne vem, ena Juretova firma je ravno dobila eno lepo investicijo, ne. Ne vem, OpenAI to najavo, pri Googlu delajo in tako naprej, recimo, to je taka tema, ki sva prej rekla, praktično vodi lahko v špiralo, ne. No in to je recimo en tak velik dosežek, ne. No in teh dosežkov bo verjetno še več, ne. Nisva se niti zares dotaknila, ne. Zdaj mislim, da smo tle nekje v tem obdobju, kjer ta AI še ni prešel v fizični svet, ne. Robotika, ne. To smo zdaj blizu tega, ne, kjer bo to bo še en multiplikator, ne, ki bo res napajan od teh LLM-jev pa agentov in tako naprej, to, kar se v digitalnem svetu dogaja, ampak gledajte, zdajle, ne vem, če ste zapazili, zdajle mesec, 2 nazaj, recimo, so te avtonomni taksiji, ki so do zdaj vozili samo v San Franciscu, Waymo, Googleova firma, so se razširili na popolnoma avtonomno na Silicon Valley, to pomeni iz, ne vem, kroga 5 kilometrov na krog nekih, mislim, krog radij, recimo 80 kilometrov, kakorkoli je tista Silicon Valley, Los Angeles pa Phoenix, ne. Za leto 2026 je najavljen London pa Tokio, ne. Kaj zdaj to pomeni za londonske taksiste, ne, ki so, ne vem, skoraj da ikona tam, ne, mislim, zdaj sem nedavno bil, ne, v San Franciscu, pa sem videl, ne, pač teh taksijev malo morje tam, ne, praktično, ne, ti pokličeš, ne, pride avto brez voznika, noč se usedeš, te odloži, ne, voz malo bolj počas, pa malo bolj varno, ampak razrešuje kompleksne situacije na cesti. San Francisco ni enostavno mesto za voziti, nujno, ne, zaradi klancev, čudnih ovinkov in tako. No, zdaj bo to šlo, to bo šlo čist eksplozivno naprej, ne. Torej, za naslednje leto je najavljenih še vrsta ameriških mest, plus London pa Tokio sta najavljena, ne. Zdaj se samo o taksijih pogovarjamo, ne. Pa Tesla ima svoje robotaksije. Tesla ima svoje, ki pa, če prav razumem, še ne vozijo čist polno. V Austinu mislim, da imajo neko omejeno obliko, ampak je človek zraven. Tako. No, tle zdaj pogovarjamo se o varianti brez človeka, ne. Ker do zdaj bilo v LA-ju bil, vemo, s človekom zraven, ne. No, zdaj, da je lahko prevzel, ko zagusti. Zadeve so zgleda tako dobre že, da grejo lahko brez ljudi, ne. To je ta preskok, ne. Zdaj se samo o taksijih pogovarjamo, tle sploh niso še, ne vem, kamioni, 3, 4, to je sam transportni sektor. No, pa, ki največ ljudi zaposluje v zahodnem svetu, a ne, to je treba razumeti, transportna, logistična sfera, ne, se pravi, da premikamo ljudi ali pa stvari iz ene točke do drugo, največ ljudi zaposluje, ne. No in to je en vidik, drug vidik teh ljudi je pa tudi to, da ne znajo dosti drugega delati, kot voziti, ne. A ne, in tisti moment, ko bojo začeli zgubljati službe, bo težava, ne. Težava, torej dobro bi bilo, da bi te ljudi zdaj razmišljali o ali prekvalifikaciji ali dokvalifikaciji, odvisno od kaj že počnejo, ne. Predvsem za voznike bi bilo dobra prekvalifikacija v nekaj, kjer pač bojo lahko imeli čez 5 let, ne vem, zaposlitev, ne. Glejte, recimo velik problem v San Franciscu je, ne, te taksisti so seveda za licenco se morali hudo zadolžiti, ne. Zdaj odplačujejo ta dolg, ne, ki ga pa vprašanja ga bojo lahko, ne, na ta način, ne. Tako da je tudi družbeni problem, ne. Tako da je, če se vrnem zdaj, ne vem, po začetku debate sem omenil, ne, da se na enem nivoju se ločuje, da ta zavest in inteligenca v dve ločeni sferi, in ta inteligenca se avtomatizira,
človek seveda ostaja še vedno človek. Ne. Pri delu se pa tudi ločuje dejansko delo pa zaslužek. Ne. Mislim, je pa tudi nekako ponovadi družbeni deal je bil to. Jaz bom delal, dobim zaslužek in lahko živim. No, zdaj pa se pa to delo odhaja nekako v precejšnji meri. Ne. In novega dela zaradi novih potencialno delovnih mest verjetno ne bo toliko. Ne, kot, Mislite, da ne? Jaz upam, da ga bo. Ne. Ampak zgleda, da družba zdaj ne pripravljena na to, ali pa nekako je precej odpora. Glede že pri internetu takrat, 30 let nazaj, smo videli hitro, kako se je družba razslojila in potem šele kasneje so po letu 2000 so se začeli, ljudje so videli, da brez tega ne gre več. Ne. No, zdaj, če zdaj preskočimo na zdaj smo govorili o digitalni razslojenosti ali pa digital divide, ne, kot se reče. No. Zdaj lahko govorimo o AI divide, ne. Ja. Zlahka. Ne. S tem, da se veliko hitreje to dogaja, ne. In seveda to povzroča že trenja, ne. Zaenkrat so še bolj taka tiha, ne. Ampak se to lahko eskalira. Ne. Recimo te taksiji so zelo dober primer, ker vsi razumejo, ne, da avto dobro varno voz, da pol človeka ne rabimo več. Ne. In ta AI divide lahko naredi, to je pretežno je to generacijski, ne. Ja. To ni zdaj levo, desno, pa ne vem, zelo generacijski, pa profesionalni tudi. Ne. Ravno te dni, no, recimo, mi je bilo zanimivo, eden od naših študentov bivših, ki tudi v Googlu dela, sicer ne v DeepMindu, je rekel, da tudi znotraj Googla pravzaprav je tudi, niso vsi za AI, ne, zanimivo. Ne. Čeprav to delajo pretežno inženirji, ne. Je rekel, tudi samo en del ljudi, ki smo tako, je rekel, napredni pa uporabljamo Googlova orodja, ki jih vidijo tipično malo naprej, pa tako naprej. Je rekel, en del ljudi pa je v starem. V starem, ja, in ta sprememba težave povzroča, zato ker drug način dela, slediti treba, to je zdaj tista sprememba iz stare normalnosti v novo normalnost, ki smo jo prej omenjala. Se mi zdi, da je tehnologija vedno povzročila, jaz to vidim kot neko elastiko, to kuhinjsko, ne? Se pravi, tehnologija gre in trša kot je elastika, ne, družba gre za njo in se prilagodi, ne. Ampak zdaj mislim, da je toliko hlapna ta elastika, pa toliko hitro lahko raztegneš, ne, da se sprašujem, a bo lahko družba v celoti dosti hitro se prilagodila na vse te spremembe, da ne bo, saj mislim, da uničujoče ne bo, ampak preveč boleče, ne. Ker jaz tudi to vidim, ne, jaz se s tem ful ukvarjam, pa tudi zato probam čim več takih pogovorov imeti, da ljudje to spremljajo, da jih ne bo presenetilo čez 5 let že, ki bodo te sistemi res drastično vplivali na življenje vsakega, če bo to hotel ali pa ne. In boljše je, da to hočeš, pa da si v koraku s časom, da imaš sploh sposobnost se prilagoditi kot organizem. Ne. Pa da integriraš v svoje življenje. Ne, tudi, se mi zdi, da je prehitro. Za veliko ljudi bo prehitro. Že za naju, začela sva pogovor, vi se s tem ukvarjate in ste rekli, prehitro je, ne, zame. Nisem rekel prehitro, rekel sem zelo hitro, je pa seveda jemlje lep procent časa za to, da smo, recimo, jaz še vidim, kaj se vse dogaja, ne morem pa vsega sprobati več. Ne. No, se to, ne. Že nekdo, ki se s tem full time ukvarja, ne zmore, ne. Kaj šele nekdo, ki ima druge zanimanja, pa probleme, pa ne more vedeti, kje smo, ne. Recimo, mi imamo zdaj Štefan, imamo 14 dnevno, vsaki 14 dni imamo petkih ob 9 je odprto, ne, tudi čez Zoom, obveščanje, kaj se je zgodilo zadnjih 14 dni. Gremo pol ure, je pregled vseh novic, komentarji. Interno imate to? Ne, to je na Zoomu, je odprta zadeva, tako da
To bi lahko spremenili v podcast ali pa na nek ta način. Zlahka, sej se snema, pa je tudi za nazaj se da pogledati. Je pa seveda v živo še bolj prijetno, ali pa tudi čez Zoom, ker lahko ljudje tudi vprašajo. Torej, to jan.rupnik@gmail.com, njemu pošljite in bo radi volje vas dal na mailing listo, torej v petkih ob 9 vsak drugi teden. Koliko ljudi pa pride na Zoome? Mislim, da je okrog 30 zdaj. Aha, okay. 30 pa raste, so iz cele Slovenije, prihaja iz firm. Zdaj to bi bilo treba skalirati na tisoče, ne? Se mi zdi? Mi smo zelo slabi. V marketingu smo katastrofa, moram reči. Ampak ja, tako je približno 10-15 sedi v sobi, pa še par desetih je online. Takrat gremo skozi pač te novice, plus eno temo obdelamo v drugi polovici, torej točno 1 uro traja, do minute točno. Ne. To, kar ste rekli za robotiko, ne? To je nekaj, s čimer se jaz ne ukvarjam, pa se verjetno ne bom, mogoče, ampak tudi spremljam zaradi tega manj, ne? Ampak omenila sva te robotaksije, se pravi, voznika ne rabimo, mašino lahko upravlja pač AI. Kaj pa humanoidni roboti? Kako to vidite, pa kdaj to vidite, da bo, recimo ideja za iPhone je bila že zgodaj, potem smo nekaj časa mogli čakati na kakšno inovacijo, nekega vizionarja, kot je bil Jobs, potem pa skaliranje produkcije, da smo lahko ceno zmanjšali in zdaj imamo vsi neko podobno stvar temu. Ne? Kdaj mislite, da bi imeli neko podobno stvar doma, humanoidnega robota, ki bi nam pomagal pri fizičnih opravilih? Ja, to, kar zdaj gledamo, recimo, kaj se dogaja kot fizične sposobnosti teh robotov, recimo, če na Twitterju gledate, po raznih kanalih, kaj se zdaj na sejmih demonstrira, kakšne sposobnosti imajo. Ne. Torej, jaz mislim takole, prej sva taksije omenila, tle je bolj stvar regulative skorda, kot pa tehnične sposobnosti. Tehnična sposobnost je že tam. Ne? Podobno velja tudi za kakšne druge vidike transporta. Jaz mislim, da bo ena zelo pomembnih pol bo agrikultura, torej poljedelstvo, ne, kjer te posestniki samo čakajo, kdaj bojo lahko kupili robota, ki bo, opravljal vsa ta relativno težaška ali pa tudi sezonska dela od obiranja grozdja do vsega ostalega. To mislim, da je, ker se pogovarjam z kmeti, sam sprašujem, kje je zdaj to, zakaj že ni. Ne? To bo tudi udar za kakšno zaposlitev, sezonsko vsaj, recimo. Ne? Potem pa, zdaj so to pol domači roboti, a ne, zdaj to, kar vidim, te domači roboti košček za koščkom že obvladujejo. Najprej bojo verjetno pri pomoči pri starejših osamljenih ljudeh, ne, recimo starejših, predvsem, recimo, gledajte, v Sloveniji ne manjka v domovih je, če sem prav razumel, veliko sob praznih zaradi tega, ker ni osebja. Ne. To je bilo izpostavljeno zdaj večkrat. Ne. Recimo, boljš, da robot pomaga, kot pa nihče, dajmo tako reči. Potem roboti v proizvodnji. Proizvodnja je tudi nekaj, kjer pač ni nobeno vprašanje, samo da bolj tečejo. Trenutno so to bolj roboti, taki mobilni roboti, ki pač opravljajo enostavna interna transportna dela, da ne omenjamo robotov, kot so robotske roke in vse to je že tudi pri nas, to sploh ni vprašanje, recimo, če greste v Yaskawa pogledati, kako to znotraj izgleda, kaj delajo, je impresivno. Ne. Ampak to so roboti za določen razred nalog. Ne. Zdaj, niso se zdaj v tem spisku dotaknila vojske, tam so pa že, ne. Torej, avtonomni roboti, ki znajo veliko stvari, ne. To je tam pač v vojni ni nekega
kot se reče, ni Boga, ne, tam samo čim več in tako naprej. Tako da to je gotovo en ogromen segment, ne, teh robotov. Zdaj pa, kje bojo pa še drugi roboti v našem življenju, taki, recimo, da bi ga zdaj tlele imel, pa bi še malo najo postregel, pa kakšno kavo še skuhal, pa tako naprej. Ne, da sprašujem po novi kavi, da ne bo narobe razumljeno. Se močno skuhate. Ja, to jaz mislim, da bo kmalu prišlo. Kmalu, glede na te fizične sposobnosti, recimo sam, če pogledate te borilne robote, ne, ki, ne vem, karate pa take stvari izvajajo, to je neverjetno. Ne. To so roboti, ki ne zgubijo ravnotežja tudi po hudih udarcih, ne, ki znajo prijeti, znajo se pogovarjati, imajo vse sposobnosti. Ne. Tako da je to je blizu. Ne vem, koliko časa rabimo še za to, da se to razmnoži, pa da bo cena zadosti nizka, kot sva rekla za iPhone, ne, recimo. Ampak to, ne vem, v nekem času 3 do 5 let, jaz mislim, da bi to že morali se krepko poznati v našem življenju. Ne. Se bo postopoma, bojo te prioritetni roboti. Ne. So deli družbe, ki si jih zelo želijo, smo rekli, ne vem, poljedelstvo, vojska, industrija in tako naprej, v to našo intimno sfero, recimo, bomo pa mogoče mečkam kasneje pustili to. No. Ampak je neizogibno, mislim. Jaz mislim, da je neizogibno. Ja. Preveliki bojo benefiti, da bi se lahko človek upiral preveč časa. Ali pa pogledajte, ne vem, to našo starajočo družbo, ne samo evropsko, ne vem, Japonci so še hujši, mislim, posod je katastrofa, no, mislim, ne, da bi tekmovali, kdo bo prej izumrl, ne, ampak za Japonce ni alternative, ne, ob tej starajoči družbi, ne, in ob njihovi te industrijski proizvodnji tudi robotov, ne, ampak enako velja tudi za Evropo, ne, mislim, to je en redkih odgovorov. Ob tem, da nam manjka že itak delovne sile, ne, to je tudi en, čisto ekonomisti so čisto zadovoljni, ne, da to nadomešča do neke mere delovno sile, ki manjka. Ne. Hkrati se pa seveda na vrhu tega zdaj pojavlja, kakšna bo pa potencialno nova organizacija družbe zaradi tega. Ne. Zdaj, tle se... to je bilo to predavanje, ki sem prej omenil, ker sem nastavil pač nekaj teh osnovnih izhodišč, ker se inteligenca ločuje od človeka, pa delo od zaslužka, skratka, ta model se podira. Ne. Zdaj to nekako kliče po nečem, kot bi rekel, ta nekakšni univerzalni dohodek, ki pa ni čist jasen, kdaj, na kakšen način in tako naprej, ampak to nekako gre proti temu. Ne. Ne vem, Elon Musk to stalno vpije na Twitterju, da to je zdaj treba narediti čim prej. Ne vem, je še malo prezgodaj ta moment, ampak to kliče po reorganizaciji nekaterih delov družbe zagotovo. Ne. Glejte, veliko administrativnega dela. Zakaj imamo toliko administrativnega dela zdaj, recimo, bodi si po vladnih ali pa javni upravi ali pa v podjetjih in tako naprej? Zato, ker preprosto delamo s starimi sistemi, ki niso interoperabilni. V glavnem ljudje kompenzirajo nekompatibilnost sistemov, pa tudi nekompatibilnost starega načina komunikacije, ki je naravnan na pogovor, pisna poročila, ne vem, jaz moram zdaj napisati, pa vi preberete, pa mi nazaj odgovor. E-mail še zmeri, SMS, ne vem, to so e-mail je praktično mehanizem izpred, ne vem, par 100 let, ki je samo mečkan zglajen. Ne, ne. Mislim, malo hitreje laufa, ne, drugače pa to isti mehanizem. No, in, ko se bo to kliče po tej interoperabilnosti med sistemom, ki bi bila bolj prilagojena tudi robotom, no pa bo to rešeno. Glas ni noben problem več, ne, pogledajte tudi prevajanje, ne, zdaj kupite lahko za 200 evrov recimo te nove slušalke, te AirPods. Appleove slušalke, ki prevajajo. Ne, v realnem času. V realnem času, to je tako. Ne. Mislim, jaz sem prvič videl to, ne,
prevajanje v realnem času tam leta, 93, ne, je bilo z nekim zamikom, to je Hiroki Kitano, to je med tem naredil kar zdaj chief scientist v Sonyju, no, takrat je ravno doktorat naredil in na eni konferenci pokazal, da pod nekimi posebnimi pogoji to dela, ne, med japonščino pa angleščino, mislim, nekaj takega je bilo takrat. Ampak vse je bilo tako prirejeno, sam, da si saj videl, da to gre v to smer. No, danes je to commodity, ne, to kupaš in Google zdaj to uvaja mislim, da v Google Meet in tako naprej. To je zdaj, to ni vprašanje sedaj, vprašanje tudi kapacitete, računske kapacitete na drugi strani. Torej, pa navad ljudi, pa UX. Pa navad ljudi tudi. Ne. Ja. Poglejte, recimo zdaj, ki je Google dal ven ta nov Gemini 3, ki je strašno dober. Ne. Tam imamo 3 licence, bolj ali manj, ne vem, za 100 nekaj, pa je ti za 20 €, potem je polna ta višja licenca Ultra, ne, kjer plačaš 250. Ne. To jaz uporabljam, ne. Ki je DeepThink. Jaz sem to kupil, pa mi ni delal DeepThink, pa sem pa mogel skenslati naročnino, ne. Se prav gumb mi ni delal, ne. Ja. Na UI-ju ni bilo možno pritisniti. Nemogoče, no, ampak da sem imel slabo izkušnjo, tako da nisem sprobal. No, DeepThink je nekaj, kar večina ljudi se jim zdi, kva pa je to, se ni nič. Ne, to je sistem, ki totalno temelji na tem agentnem sistemu in dober postaneš le takrat, ko ga res zelo težka vprašanja sprašujemo. Enostavna vprašanja ga ne rabimo. Enostavno vprašanje. Ne. Za zelo, zelo težke, recimo, zdaj se mi zgodil že v zadnjih mesecih nekaj matematikov mi poslali probleme, ki so jih reševali, ne. Pa jih niso rešili ali pa niso dobro rešili, pa so jih meni poslali, pa sem jih v DeepThink dal, pa sem vrnil rešitev v parih minutah. Ne. Za nekaj, ker jaz sem približno razumel, ampak nikako ne bi sam znal rešiti. Ne. No, ampak kaj sem hotel reči, nekaj drugega okoli tega DeepThinka, recimo, kljub temu, ne, da plačaš 250 € na mesec, ne, naročnine, ne, dobiš dovoljenje za 5 vprašanj na dan, ne za poljubno, za 5 vprašanj, ne, 5 samo. Ne. No in še to večji del dneva ne dela, ne, ker je kapaciteta na drugi strani tako zapolnjena, da ti rečejo, ja, enostavno moramo se lotiti, ker je to, kar ljudi uporablja. No, in potem se v glavnem gre na konc, ampak veste, tudi ta silna pameta, kakorkoli temu rečemo, ima tudi strošek na drugi strani. Ne. In tudi ta največja podjetja, vsej kapacitete, ki imajo, so ravno na robu. Ne. Ne, mislim, 250, kar je denar, ne, recimo, ne, zato, da 5 vprašanj lahko postaviš. Ne. Res je pa, če jih znaš dobro postaviti, pa dobiš odgovor, je pa lahko eno vprašanje oddela za cel mesec. Ne. Sej na začetku se spomnim, ko je GPT-4 prišel ven, so bili iste težave s kapaciteto. Ne. Nisi mogel nekega kompleksnega vprašanja do konca dobiti ven. Tako, ker se je ustavilo in cel svet je to probavo. Ne. Tako da to ni dvoma, da se bo uredila. Pa še izboljšala. GPT-4, ki je bila ta prva, po 3-5, takrat je bila res velik preskok. Ne. Danes Benži ne ve več, da je to bilo kdaj. Ne. In to je samo 2 let pa pol nazaj. Ne. Marca 2023. Ne, ja. In to, kar sva rekla, ne, za 90% je padel strošek, sposobnost je narasla za 300-400%, UX je boljši, umestnik je boljši, hitrost je boljša, to vse v 2 letih. Ne. Plus, da, ne vem, to ste verjetno sprobali ta agent, s katerim se lahko pogovarjaš. Real-time voice? Real-time voice in slika, ne, recimo. Mislim, to je bilo najavljeno, torej lansko leto je bilo 24, ne, torej nekje pozno spomlad je bilo najavljen kot maja, tako, da nekaj tazga bo. Ne, no. Google je najavil takrat pa OpenAI, no, in jaz sem potem avgusta, ne, ko je bila konferenca, ne, ta stvar še vedno ni ven prišla, samo tisti nek video je bil na YouTubeu, ki je milijone ogledov imel, ne,
ampak to ni bilo še zunaj. No in pa na konferenci sem, ko je ravno ta poddirektor razlagal in spet ta video pokazal, sem pa zagrabil mikrofon in pred 1000-2000 ljudmi vprašal, sem rekel, ok, jaz sem rekel, zdaj pa, glej, vsi smo že videli ta video, ti nam ga spet kažeš, ampak a ta stvar, a je bila to zarežirana, ta stvar res dela. Torej, smo se pogovarjali, seveda, a je to možen, da dela ali ne. Veliko ljudi je bilo prepričanih, da je to zarežirano. Se je izgledalo toliko neverjeten. No in to je potem novembra prišlo ven in zdaj to tako zgleda, da je to nekdaj bilo na razpolago. Mislim, ko to vklopimo, torej, to je v realnem času prepoznava govora, v poljubnem jeziku, lahko je slovensko, lahko je kjerkoli drug jezik, prepoznava govor. Potem ta govor se prepozna, gre v ta jezikovni model, ki proba to razumeti in odgovarja na lahko tudi zelo kontekstna vprašanja. Hkrati imamo kamero odprto, prepozna, kaj je gor, tudi približno ve, kje si, ali pa če ne veš, mu pa poveš, prepozna, kip ali pa zgradbo, o kateri ne veš, recimo, ko vprašaš, da povej mi zgodovino tele zgradbe, recimo, in to v trenutku odgovori, kot da bi bilo na drug stran človek, ki to nekdaj vedel. Jaz sem pomivalni stroj popravljal že na ta način, a ne? Da ne govorimo. Sem kazal in... Mislim, torej vsaka komponenta za sebe smo vedeli, da dela, ampak to, da to vse skupaj dela tako usklajeno in s takim brez zamika, tako rekočne, to se nam je zdelo popolnoma neverjetno. In to, da ko smo to videli, da to dela, je on mi takrat avgusta odgovoril, rekel, ni bilo zažiran, tlele v žepu, imam pa dela mi. Rekel, sam še ven ni prišlo. In to je bilo res pol, ja. No, pogledajte, to integracija teh sistemov, ki so se zadnjih 10-15 let razvijali v eni točki, ki je tako navadna, da jaz sem moji mami, ki je 88 let stara, to dal, rekla, ok, zanimiv, pa je rekla, bomo sprobali. 3 vprašanja rabila postaviti za to, da je pridobila zaupanje tega. Mislim, da je ona začela zaupati. Prva vprašala, če so nasveti za njeno zdravje enaki, kot zdravnik reče. In je bilo prav. Drugo vprašanje, če v meni pove prav. Vprašala, kaj veš o mojem sinu. Vse je bilo prav. Aha, to je bil vaš račun in je bil memory not, ali kako? Ne, to je iz Weba. Iz Weba, Iz Weba je rekla, zdaj mi pa povej, kvaj Marko Grobelnik, kaj dela, povej mi vse o njemu. In je vse prav povedal. No in tretja stvar, gledala skozi okno, je bilo v Kranju, živi, videla tisto goro Zaplata, ki se vidi, rekla, zdaj mi pa povej tole zgodbo o Zaplati, to je tista travnata površina, ki je en gost na sred. No, tam je ena zgodba, stara, da je pač en v gozdu delal, pa bil nezadovoljen, pa je rekel, hudič ne vzame tale gost, pa se pa hudič pojavil, pa vlekel gor po tisti travni površini tisti komad gozda, pa je pa na svetmu Jakobu spodaj zazvonil in se ustrašil in je pustil gosta. To je zgodba. To zgodbo je povedal iz prve. To so bila 3 vprašanja, rekla, to je to. Turingov test je bil prestan. Zanjo, ja. Mislim, jaz nisem vedel, za prvo, drugo, na tretje vprašanje nisem bil siguren, ali bo prav ali ne, ampak je perfektno odgovoril. So vse te stvari nekako na webu, pa to, ampak to dela. Povezan je not v sistem, to je pa uporabniška izkušnja, pa potem pride še navada ljudi, da poznamo, da to obstaja in da začnemo uporabljati. No, en način uporabe je, mislim, to, kar ste prej rekli, imaš eno napravo pred sabo, ne veš, nada se ti priročnika, daj mi povej, kaj moram pritisniti. Pa na mesto turističnega vodiča, pokažeš, zveš vse, tisti moment, brez pritoževanja. Ali pa za kakšno hitro, recimo, pred par meseci smo hodili tam po enem starem pariškem pokopališču. Pokazali, povej mi v temle
ni vedel za čisto vse, ampak za nekatere celo zgodovino povedal. Iz tiste stare francoščine, komaj prepoznavne, zlizanega teksta na spomenikih je prepoznal in povedal, recimo. Torej, no in tako naprej. No. Tle smo bili res navdušeni s temi. Čarovnija. Tako, ja. No. Čeprav racionalno veš, da nekako bi to šlo, ampak a je to res možno, pa že danes, ja, to je bilo pa. Tako da no, zdaj smo tako, to so stvari, ki so že na trgu. Vedno je dobro pogledati tudi, kaj pa prihaja. No. In to, kar zdaj prihaja, se mi zdi, so še precej zanimive zadeve, ki pa nosijo tudi veliko priložnosti, pa veliko rizikov. No. To je treba tudi reči. Predvsem te agentne infrastrukture, ker pa zapravo ne vemo več, kje se kaj odvija, in rešujejo lahko zelo zahtevne naloge. Prej smo omenila ta Gemini Deep Think. Ta je bil zelo opazen polet, ko je bila matematična olimpijada, in je ta isti sistem, ki ga danes porabljamo na mobilcu, je zlato medaljo na matematični olimpijadi, pod istimi pogoji kot ljudje. To se je slišalo neverjetno. Pa sploh, ker matematika ni dober način, da z jezikovnim modelom rešujemo matematiko, se pravi, da predvidevamo naslednjo. Jezikovni model ne, pač pa zdaj te agentne arhitekture, ki pa ima množico pomožnih orodij, no to pa postane zdaj čez drugačne. Se ne vem, a je dobil zlato z orodji ali brez? Ker to se pa ne spomnim čisto točno, ampak vem, da imamo te benchmarke, pa olimpijade se ločuje, a ima orodja na voljo ali nima. Mislim, konceptualno je pa zaprav vse, skoraj bi verjel, da so morala orodja biti. Mislim, tako, meni se to zdi intuitivno. Probam biti konzervativen, ker ti je bilo malo prehudo, da bi samo LLM sam znal to. Predvsem je imel sklepanje noter. To je en premik od takrat GPT 3,5 pa 4, pa to, kaj zdaj, je to, da imamo zdaj praktično vsi sistemi na sklepanju temeljijo. Prej nisva dokončala debata o te človekovem znanju. Sva rekla, da torej eno so taki fiksni komadi Lego kocke, s katerim sestavljamo znanje ali pa v postopku učenja se jih pridobimo, to so taki fiksni koncepti, potem imamo pa ta mehanizem sklepanja, ki je tudi v AI definiciji, ker sem prej omenil ta beseda infer. No, tle pa v bistvu, to je pa mehanizem, kako iz obstoječih stvari do novih lahko pridemo. LLM, tak preprost način sklepanja, noben sploh ne pomisli, da je to sklepanje. Je, ne vem, to, kar rečemo 7 plus 8 je, ne vem, 15, to je že sklepanje, ker imamo operator plus. No, zdaj pa, če ni operator plus, kaj če je operator nekaj bistveno bolj kompliciranega, takrat pa pridemo do sklepov, ki so bistveno bolj zahtevni lahko, presegajo lahko človekove sposobnosti, precej hitro. Tako da zdaj te nove stvari, ki se pa zdaj odvijajo, gre pa zelo tudi v smer tega kauzalne strukture sveta, da bi skratka mehanika funkcioniranja, ne vem, da ste spremljali, ta Jan LeCun je izstopil tam iz Mete in zdaj ima svoj nov startup, recimo, kjer pravi, zdaj bo pa naredil nekaj, kar bo pa naslednja generacija tega. Če pogledate pod pokrov, kaj obljublja, je približno ena taka verjetnostna, kauzalna struktura sveta ali pa znanja ali pa domenno, približno take stvari. Vse to se mi tudi trudimo s tem ukvarjati, sam enostavno imamo računske moči toliko, da bi šli v tako širino, kot je verjetno on bo lahko iz prve imel. Ja. Tako da je veliko stvari še na obzorju, ki so dosegljive, tudi računska moč, recimo, če pogledamo Nvidia, recimo to, kar ta Jensen, ta direktor Nvidia najavlja, pač za naslednjih par let je rekel, vemo, da se bojo, 4-krat
pohitrili na leto, ne, procesori. Za par let naprej je rekel, da to bo še funkcioniralo. Tako da je veliko še stvari, ki jih je treba osvojiti, tako da ta nova normalnost ni jutri, ampak bo čez nekaj let šele. Ne. Na koga bi pa stavili, na kjer laboratorij, da bo prvi prišel do te splošne umetne inteligence, po moji tisti definiciji? Sprav, da mu task. Ja, jaz bi rekel, ne vem, Google je ena taka firma, ki ima neverjeten intelektualni potencial. Potem sami imajo v lasti praktično vse od robotaksijev do iskalnika, Office, ne vem, in tako naprej. YouTube kot baza. YouTube kot baza in tako naprej. Torej, Google je ena taka silno celovita firma, kjer jaz mislim, da je zelo velika verjetnost, da bo tle prišlo do zelo močnih prebojev. Potem Microsoft v kombinaciji ali brez OpenAI, ne vem, je tudi, ne, tam se, ne vem, neka politična bitka, če sem prav razumel. To, ne vem, jaz, če bi moral samo eno ime povedati, bi rekel Google. No. Je prej, zato so zdaj podjetja, zdaj pa Kitajci pa imajo pa drug tip funkcioniranja od zgoraj na zdol, ne. Lahko komanda pade, da zdaj pa treba to povezati in lahko tudi hitro premaknejo stvari. Ne. Ampak tako je, če moram zdaj nekaj izpostaviti, bi na Google se zanesel. Ne. Ja, zanimivo področje ste si izbrali v življenju. Ja, to se je zgodilo tako. Da se zdaj to vse. Na enem predavanju Ivana Bratka leta 83 spomlad, ja. Takrat sem se odločil, sem bil srednješolc, sem rekel, to hočem delati in potem sem bil čez par mesecev na Štefanu in evo, še zdaj sem tam. Ne. Videl sem pa vse te ups and downs, ne. Pa se nikoli niso bili neki. Včasih bila malo pričakovanja prevelika, ne, ampak zares je pa, če pa pogledamo znanost, kako je šla naprej, je pa zlagoma tako gre navzgor, da je zdaj malo skoka naprej. No. Ni bilo nobene. Govori se o tej neki zimi v AI. Glejte, takrat je bilo leta 85, 86, takrat so Japonci naredili en projekt, ki se je imenoval 5. generacija računalniških sistemov, ne, kjer so rekli, no, to bo pa vse temeljilo zdaj na takratni umetni inteligenci, ki je bila brez strojnega učenja, to je bilo samo logično sklepanje. Ne. In so veliko denarja porinili v to in za njih je bil to nek razvojni cikel, ampak se je to po enih 5 letih izpel. Skratka, so čist iz današnjega stališča lahko povedati, zakaj to niso mogli uspeti takrat. Ne. Pač tiste padli. No, in tiste potem bila nekakšna zima, ne, kot so rekli. Ne. To so bila velika pričakovanja. Ne. Takrat se je pričakovalo, se je ta naravni jezik, to bomo že vladali, važno je, da bomo to logiko, sklepanje in tako naprej. Pozabili so na verjetnost, ne, da stvari so mehke, da niso trde, ne. Torej trda logika, ne, na katerem je tisti baziral, ni bila neprimeren mehanizem. Računalniki so bili prešvoks, pa podatkov ni bilo na razpolago. To je čas pred internetom, ne, treba reči. Ne. No in pač ni bilo komponent, ja. Ni bilo sestavin, ja, enostavno. No in potem je to bila malo zime in tako naprej, ki je trajala. Vem, da je na Štefanu so tudi nekateri ljudje besedo umetna inteligenca nehali uporabljati, ne, v 90-ih. Ne. No in potem se je tam pri stran pojavilo eno drugo področje, ki se imenovalo data mining, ne. Ki so pa ljudje iz podatkovnih baz, AI, ne. So rekli, no, sej ni treba, pri bazah smo do zdaj samo shranjevali podatke, pa za varnost skrbeli, pa to, dajmo še kaj čez narediti, ne. In potem se je to polje tam v začetku 90-ih začelo razvijati in je to eksplodiralo praktično pri 11. septembru. No, takrat je pa to zacvetelo, ker takrat je pa vlada rabila to takoj danes. In takrat so imeli pa zapravo odgovor. Ne. Ob tem so se pa te nevronske mreže nekako počasi pa strojno učenje razvijali, ne. Nekaj sta bila vedno dva tabora, ne. En ki z nevronskim mrežam se ukvarjal, en pa bolj tradicionalno ta strojno učenje, ne. So drugi algoritmi. Ne.
In te nevronske mreže so zmeraj rabile veliko več računske moči, kot sva rekla že prej. Ne. In ta računska moč je bila zadosti močna šele po letu 2010. Ne. In, do takrat, recimo, če pogledamo, kva so vesoljske ladje, ki so jih pošiljali, so temeljili na tem tradicionalnem strojnem učenju. Ne. To so algoritmi, kot so SVM, logistična regresija, ki so sposojeni v dobri meri tudi od statistikov, ne, pa malo preoblikovani. Tam nekje do 20, no potem se je pa to čisto razotežilo, ko so te nevronske mreže začele rezultate dajati. Ne. Tako je bila približena taka zgodovina, zdaj se je vse to stopilo v eno in isto, ne. Ni več razlik. Čas je bilo pa zgodovinsko, je bilo pa odvisen, džgal zbil, no. A zbil do njih database ljudi, a zbil od nevronskih ljudi, a zbil od teh AI ljudi, ne. Tako da so se komaj poznali ljudi, danes je pa vse pomešano. Ja, ful zanimiv. Jaz bi se res rad zahvalil Marko, meni je bilo tole super. Sej veliko še zapovedati, ne, ampak je zagotovo. Predvsem je dobro povedati, da je ta AI, če je to duh, je ušel iz steklenice zagotovo. Ja. Koraka nazaj ne bo več, lahko da bojo kakšni neuspehi, ne, kakšne razočaranja, ampak ta stvar nazaj ne bo več šla, ne, na noben način. In je fajn je to, tako kot so se ljudje navadili, ne vem, na internet, pa na pametne telefone, je to zdaj en hud skok naprej tudi, ja. Predvsem je toliko močna tehnologija, ker nismo še čisto dobro vladali, ne. Zdaj, vse so težave, ne, ljudje se pritožujejo, pa halucinira, pa tret, pa četrt, ne. Ja, ampak to je vse odpravlja že, stvari, ki so bile, ne vem, 3 leta nazaj problem, noben jih ne omenja več danes, ne. Ja, hiter gre. Hvala vam, no. Vso srečo naprej pri ustvarjanju. Seveda. Hvala vam. Se vidimo, čau.